vsem skupaj lepo pozdravljeni. Pričenjamo peto sejo državnega sveta, ki sem jo sklical na podlagi 53. člena zakona o državnem svetu in prvega odstavka 30. člena poslovnika državnega sveta. Opravičenih za to sejo nimamo, ne? Torej, na sejo so bili vabljeni dr. Peter Gašperšič, minister za infrastrukturo k tretji točki dnevnega reda, Milojka Kolar-Celarc, ministrica za zdravje k četrti in peti točki dnevnega reda, Vlasta Počkaj, poslanka državnega zbora k peti točki dnevnega reda, magister Dejan Židan, minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano k šesti in sedmi točki dnevnega reda, Boris Koprivnikar, minister za javno upravo k osmi točki dnevnega reda. Po sklicu se jaz sem obvestil predsednika državnega zbora Republike Slovenije dr. Mirjana Brgleza in predsednika vlade Republike Slovenije dr. Mira Cerarja. S sklicem 7.3.2018 ste prejeli predlog dnevnega reda, ki se glasi. Prva točka. Odobritev zapisnika 4. seje državnega sveta Republike Slovenije. Druga. Pobudenje vprašanja državnih svetnic in svetnikov. Tretja. Predlog rezolucije energetskega koncepta Slovenije. Četrta, predlog rezolucije o nacionalnem programu duševnega zdravja. Peta, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o nalezljivih boleznih, skrajšani postopek. Šesta, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o semenskem materialu kmetijskih rastlin, skrajšani postopek. Sedma, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o divjadi in lovstvu, skrajšani postopek. Osma, predlog zakona o nevladnih organizacijah, druga obravnava. In deveta, terminski program dela državnega sveta od maja do decembra 2018. Ali ima kdo kakšen predlog za spremembo, razširitev ali umik kakšne točke z dnevnega reda? Aha, hvala lepa. Prejeli smo predlog za razširitev dnevnega reda. In sicer z točko 1a izvolitev podpredsednika državnega sveta Republike Slovenije z 8 podpisi svetnikov. Na glasovanje dajem predlog. Prosim. Ja, prosim, izvolite. Besedo ima državni svetnik. Prosim, kolega Velov, prosim, če pridete za govornico. Ja, hvala. Hvala za besedo. Spoštovane kolegice in kolegi, če me spomin ne vara, smo na zadnje, ko smo glasovali o podpredsedniku, ugotovili, da po drugem poizkusu nihče nima večine in da se bomo usedli dol in o tem pogovorili. Preseneča me najprej, da na mizi dobim kar predlog dveh, se pravi že veste, da bo izvoljena, da bo točka na dnevnem redu očitno, se pravi dva predloga, še bolj me preseneča, da dobim, da so to iste dva. In se mi zdi nekorektno do vseh nas ostalih. Mogoče bi pa tudi kdo drug želel kandidirati, mogoče bi kdo drug si želel pogovoriti. In tisto, kar je pa najbolj pomembno, predstavljajte si, da danes tretjič glasujemo in ne zglasujemo. Kakšen signal mi dajemo? Dajmo raj kakšno pobudo, ki bo koristila državljankam in državljanom, ne pa da si igramo v tem peskovniku. Zato menim, da ni prav, da danes potrdimo in to 10. točko damo na dnevni red. Hvala. Hvala lepa, kolega Velov. Jaz bi samo še to, sicer vaše mnenje akceptiram, mislim, da je na mestu, ampak državni svet odloča o utemeljenosti vsakega predloga za razširitev dnevnega reda brez razprave. To je peti odstavek 35. člena poslovnika. Torej, dal sem vam besedo, ampak v dnevnem redu bomo odločali tako, kot je bilo dano na klop, oziroma kot sem prejel predlog za razširitev. Torej, predlagam, da na predlog dnevnega reda, da predlagani dnevni red seje razširimo z točko 1a in sicer izvolitev podpredsednika državnega sveta Republike Slovenije. Ja. Prosim vas za potrditev prisotnosti. Smo? Prisotnih je 31 svetnic in svetnikov. Glasujemo o tem, kdo je za razširitev dnevnega reda z točko 1a.
21. Kdo je proti? Osem. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet z razširitvijo točko 1a, izvolitev podpredsednika Državnega sveta Republike Slovenije. Torej, predlagam, da sprejmemo dnevni red v celoti. To je prva točka, odobritev zapisnika 4. seje Državnega sveta Republike Slovenije. Prva A točka, izvolitev podpredsednika Državnega sveta Republike Slovenije. Druga, pobudin vprašanje državnih svetnic in svetnikov. Tretja, predlog rezolucije energetskega koncepta Slovenije. Četrta, predlog rezolucije o nacionalnem programu duševnega zdravja. Peta, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o nalezljivih boleznih, skrajšani postopek. Šesta, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o semenskem materialu kmetijskih rastlin, skrajšani postopek. Sedma, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o divjadi in lovstvu, skrajšani postopek. Osma, predlog zakona o nevladnih organizacijah, druga obravnava. In deveta, terminski program dela Državnega sveta od maja do decembra 2018. Ugotavljamo prisotnost. Za 25. Kdo je proti? Proti 2. Ugotavljam, da je dnevni red z razširitvijo sprejet. Preden začnemo z obravnavo posameznih točk dnevnega reda, bi vas rad obvestil, da bo zaradi neodložljivih obveznosti nekaterih predlagateljev vrstni red obravnave točk dnevnega reda nekoliko spremenjen. Najprej bomo obravnavali prvo točko, to se pravi odobritev zapisnika 4. seje Državnega sveta, potem prvo A točko volitve in po vrsti 4., 5., 6., 7., 3., 8., 9. in na koncu drugo točko dnevnega reda. Prehajamo torej na prvo točko dnevnega reda, odobritev zapisnika 4. seje Državnega sveta Republike Slovenije. Osnutek zapisnika 4. seje Državnega sveta Republike Slovenije ste prejeli po elektronski pošti s klicem. Ugotavljam, da na podlagi 3. odstavka 60. člena poslovnika ni pisnih pripomb na osnutek zapisnika in predlagam, da o njem glasujemo. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 29. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je zapisnik 4. seje Državnega sveta Republike Slovenije sprejet. Prehajamo na prvo A točko dnevnega reda. Izvolitev podpredsednika Državnega sveta Republike Slovenije. Zakon o Državnem svetu v 43. členu določa, da ima Državni svet podpredsednika, ki ga izvoli z večino glasov vseh državnih svetnikov. Prvi odstavek 80. člena poslovnika Državnega sveta določa, da kandidata za podpredsednika Državnega sveta predlaga skupina najmanj 8 državnih svetnikov ali interesna skupina. Tretji odstavek 78. člena poslovnika Državnega sveta določa, da Državni svet izvoli podpredsednika s tajnim glasovanjem. Tajno se glasuje z glasovnicami po 57. členu poslovnika Državnega sveta. Do zdaj je vložena ena kandidatura za podpredsednika Državnega sveta in sicer Branko Šumenjak z 12 podpisi podpore. Predloge oziroma predlog ste prejeli na klop. Kandidat za podpredsednika Državnega sveta je dal pisno soglasje za prevzem kandidature. Torej, ugotavljam, da je bila Državnemu svetu predložena kandidatura za podpredsednika Državnega sveta gospoda Branka Šumenjaka. Kandidat za podpredsednika Državnega sveta Branko Šumenjak je dal pisno soglasje za prevzem kandidature. Ali se želi kandidat obrniti na svetnice in svetnike z besedo? Ne želi. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Marjan Mavčec, državni svetnik Mavčec, izvolite, imate besedo.
Hvala za besedo. Jaz moram povedati, da s takim načinom dela si ne delamo usluge za naslednje 5 let. Kandidatura pa rešitev je prišla zadnjih 5 minut. To, kot je prej že kolega povedal, bilo je zmenjeno, da ta pozicija pripada lokalnim interesom, da se pač ne izmenimo. Bilo je zmenjeno, da se dobimo takoj po prejšnji seji. Niti enega dogovora, razgovora ni bilo tudi. Zdaj ne vem, če je kdo kaj imel, ampak z mano, ko sem prej bil kandidat, je pričakoval, da pač bi se dobili 5 minut. So mogoče z gospodom Trnatom govorila po telefonu, to je bilo vse. Bilo tudi zmenjeno, da bo koordinacija z predsednikom ni, ampak če pač hočete izigravati zadeve, pač izvolite. V politiki je vse dovoljeno, kar ni prepovedano z čem drugim, ampak jaz mislim, da ta popotnica ni v redu. Ampak treba tudi potem prevzeti odgovornost na to temo in mislim, da delamo napako. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku gospodu Marjanu Maučecu in želim tudi osebno spregovoriti nekaj besed. Spoštovane svetnice in svetniki, tudi meni ta čas brez podpredsednika ni bil ravno prijeten in ne nazadnje tudi zaradi tehničnih razlogov. Pač kot predsednik ne morem ne odsostovati in tudi določenih stvari ne morem speljati brez podpredsednika. Po drugi strani je tudi v javnosti dokaj neprijetno razlagati, zakaj se državni svet ni mogel poenotiti in izbrati podpredsednika. Dogovor na prejšnji seji je bil, da se usedete in dogovorite. No, jaz sem tako vodjam interesnih skupin kot drugim že v razgovoru dejal, da je bil moj sokandidat za podpredsednika gospod Ribič. Skupaj sva šla v te volitve, gospod Ribič ni dobil zadostne podpore in je potem od kandidature odstopil. Njegova razlaga je pač tudi takšna, da ima tam, kjer dela, veliko delovnih obveznosti in da mu to podpredsedniško mesto bolj predstavlja obremenitev kot pa neko satisfakcijo in to sem spoštoval. To sem tudi večkrat povedal, večkrat ponovil. Torej, če sem dal besedo podpore in sodelovanja nekomu, jo ne morem deliti vsakič znova komu drugemu. In sem se iz teh aktivnosti imenovanja podpredsednika oziroma izbora podpredsednika izklopil. Tako da ne bi rad, da mi nekdo očita, da sem kogarkoli favoriziral, tudi na zadnjem kolegiju sem popolnoma jasno in decidirano dejal, da pričakujem, da se svetnice in svetniki dogovorite med seboj, najdete kandidate in podprl bom vsakega, ki ima vašo podporo. Tako da ne izgubljamo besed na tem, da je kdo koga favoriziral ali pa da se je dogajalo karkoli z mojim asistiranjem ali pa mojim nasprotovanjem. To pravico si pač kot predsednik državnega sveta jemljem, da sem nepristranski. Glasoval bom pa za kandidata, za katerega imam občutek, da ga boste vsi podprli ali pa ne. Tako da jaz lahko tudi svojo odločitev povem. Ampak to s tem bi prejudiciral volitve in bom počakal. Ko bojo volitve končane, bom lahko tudi povedal, kako sem se odločil in zakaj. Želim pa, da bi danes so tu šli z odločitvijo kakršnakoli že bo, vendar ne z dvomom drug od drugega ali pa z dvomom v kakršnekoli nepoštenosti. Če je kaj takega, je čas, da se o tem pogovorimo, ne pa, da si potem očitamo. Z moje strani v glavnem nič nejasnega, nepoštenega in pritlehnega ni bilo. Hvala. Ali želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov? Državni svetnik, gospod Milan Ozimič, izvolite, beseda je vaša. Razpravljal bom kot vodja interesne skupine lokalnih interesov, ker je pač bila tudi omenjena interesna skupina lokalnih interesov kot tista, ki naj bi pripadlo pod predsedniško mesto. Zdaj tako pojmovanje je nekoliko lahko napačno interpretirano. To smo se mi pogovarjali seveda v okviru interesa in porazdeljevanja teh funkcij in ko se je šlo tudi v povezavi z ostalo zastopanjostjo po
po komisiji oziroma delovnih teles državnega sveta. In to je bilo tudi jasno izraženo, zdaj pa čisto konkretno okrog podpredsedniškega mesta. Mi smo kot interesna skupina dvakrat predlagali kandidata, v celem postopku smo imeli tri kandidate iz naše interesne skupine in nobeden ni dobil ustrezne podpore. Jaz kot vodja sem pač ocenil, da tega vprašanja na sami interesni skupini okrog poenotenja kandidata pač ni smiselno odpirati in da je pač treba to prepustiti tistemu državnemu svetniku, ki ima interes in ki bo zbral si podporo, ki mu zagotavlja izvolitev. In to se je zdaj tudi zgodilo, tako da menim, da je točka popolnoma normalno uvrščena na dnevni red. Zdaj, kljub vsemu pa menim, da to ni nobeno igranje, pravzaprav tudi ne z ugledom, ampak je pa dejstvo, da državni svet pa podpredsednika rabi, ne zaradi funkcije, ampak zaradi operativnega dela državnega sveta oziroma potrebne pomoči predsedniku. Toliko v to in seveda interesne skupine so pri tem lahko v pomoč pri kandidiranju ustreznega ali pa da nekoga preferirajo, ne moramo pa tega vprašanja samo v interesni skupini razrešiti. Osebno menim, da tudi če bi to poskušali, ne bi prišli še hitro do konca. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku gospodu Milanu Ozimiču. Ali želi še kdo razpravljati? Ne. Ugotavljam, da ni več prijavnih razpravi, s tem je razprava zaključena in predlagam, da preidemo na tajno glasovanje. V skladu z 58. členom Poslovnika državnega sveta tajno glasovanje vodi odbor, ki ga sestavljajo predsedujoči in štirje na seji izvoljeni državni svetniki. Glede na to, da so interesne skupine že predlagali člane volilnega odbora, bi predlagal enako sestavo, kot je bila pri volitvah predsednika državnega sveta. Če dovolite, bi to sestavo prebral. Gospod Boris Šušteršič kot predstavnik interesne skupine negospodarskih dejavnosti, gospod Oskar Komac kot predstavnik interesne skupine delojemalcev, gospa Bojana Potočan kot predstavnica interesne skupine kmetov, obrtnikov in samostojnih poklicev, gospod Jože Smole kot predstavnik interesne skupine delodajalcev je odsoten, gospod Tomaž Horvat kot predstavnik interesne skupine lokalnih interesov. Ali želi interesna skupina delodajalcev predlagati koga drugega? Prosim, Igor Antaver. Torej, kot predstavnik interesne skupine delodajalcev, gospod Igor Antaver. Na glasovanje dajem sestavo volilnega odbora za izvedbo tajnih volitev, kot sem jo prebral, za namesto gospoda Jožeta Smoleta strani interesne skupine delodajalcev, gospod Igor Antaver. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 30. Kdo je za? 31. Je kdo proti? Nič. Ugotavljam, da je sestava volilnega odbora za izvedbo tajnih volitev v sestavi gospod Boris Šušteršič, gospod Oskar Komac, gospa Bojana Potočan, gospod Igor Antaver in gospod Tomaž Horvat. Vsak državni svetnik prejme eno glasovnico. Za kandidata se glasuje tako, da se na glasovnici obkroži beseda za. Ukolikor ne želite, da bi kandidat postal podpredsednik državnega sveta, obkrožite besedo proti.
Kandidat za podpredsednika državnega sveta je izvoljen, če zanj glasuje večina vseh državnih svetnikov, to se pravi vsaj 21 državnih svetnic ali svetnikov. Če kandidat ne dobi potrebne večine, se ponovi kandidacijski postopek in postopek glasovanja na podlagi novega predloga kandidatur. Tajno glasovanje državni svetniki opravimo v prostoru, kjer poteka seja, torej v tej dvorani. V ta prostor v času izvedbe glasovanja nimajo vstopa osebe, ki niso udeležene pri izvedbi glasovanja. Zaradi navedenega prosim vse, razen državnih svetnic in svetnikov ter sekretarja državnega sveta, da začasno zapustite dvorano, bomo poskušali biti čim hitrejši. Člane volilnega odbora vabim, da pristopijo k predsedniškemu pultu, da od sekretarja državnega sveta prevzamemo volilno gradivo in pričnemo z volitvami. Jaz se vam opravičujem, vas bom prosil, bomo poskušali biti čim bolj hitri. Prosim predsedujočega volilne komisije, gospoda Borisa Šuštaršiča, da razglasi rezultate. Hvala lepa. Torej, volilna komisija ugotavlja, da ste te rezultate. Razdeljeno je bilo 35 glasovnic, 3 so bile neveljavne, kandidat je dobil 16 glasov. To z drugim besedami pomeni, da podpredsednika nismo izvolili. Hvala lepa. Hvala lepa. Zahvaljujem se volilni komisiji in ugotavljam, da kandidat Branko Šumenjak ni bil izvoljen za podpredsednika Državnega sveta Republike Slovenije. Kandidacijski postopek se ponovi. S tem je zaključena tudi prva A točka dnevnega reda in prehajamo na četrto točko dnevnega reda. V naši sredi pozdravljam in se obenem opravičujem za tale časovni zadržek gospe Jožici Mavšec Zakotnik, državni sekretarki na Ministrstvu za zdravje. Nadi Čobal, sekretarki direktorata za zdravstveno varstvo in Vesni Švab, zunanji sodelavki. Jaz se vam iskreno opravičujem in prehajamo na predlog resolucije o nacionalnem programu duševnega zdravja 2018-2028. Predlog je bil objavljen na spletni strani državnega zbora. Svetnice in svetniki se ga prejeli po elektronski pošti s sklicem. Obravnavala ga je Komisija za socialno varstvo, delo, zdravstvo in invalide. Tudi mnenje komisije ste prejeli po elektronski pošti s sklicem. Poročilo odbora Državnega zbora za zdravstvo z dopolnjenim predlogom zakona ste prejeli po elektronski pošti 12. marca 2018. Predlog mnenja Državnega sveta k dopolnjenemu predlogu rezolucije ste prejeli po elektronski pošti 12.3. Tudi dopolnjeni predlog so obravnavale interesne skupine. Prosim vas, da morebitne amandmaje k predlogu mnenja Državnega sveta vložite v pisni obliki. Ali želi besedo predstavnica predlagatelja rezolucije? Lepo prosim. Dr. Jožica Mavšec Zakotnik, izvolite. Hvala lepa, gospod predsedujoči. Lepo pozdravljeni, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki. V veselje mi je, da vam lahko na kratko orišem vsebino in način nastajanja resolucije o nacionalnem programu duševnega zdravja 2018-2028. Resolucija, ki opredeljuje zakon o duševnem zdravju iz leta 2008, predstavlja prvi strateški dokument, ki bo določil strategijo razvoja na področju skrbi za duševno zdravje v Sloveniji ter celovito in dolgoročno zarisal varstvo duševnega zdravja v državi, kar je bilo priznano praktično v vseh različnih strokovnih komentarjev v celotnem času, odkar je bil dokument dan v javno obravnavo. Resolucija upošteva predhodne osnutke resolucije. Moram povedati, da ta resolucija je pravzaprav nastajala 10 let in je imela svoje 3 oziroma že 4 predhodnice, ki pa na žalost niso bile pripeljane do obravnave na vladi in v državnem zboru. Zato je zadovoljstvo, da smo zdaj ta dokument pripeljali do te točke toliko večje.
Resolucija prav tako upošteva vse ključne mednarodne strateške dokumente na področju izboljšanja duševnega zdravja, vključno s Konvencijo Združenih narodov o pravicah invalidov in pravicah otrok. Resolucija podpira tudi ključne strateške dokumente Republike Slovenije, med drugim Resolucijo o nacionalnem planu zdravstvenega varstva do 2025 skupaj za družbo zdravja, Resolucijo o nacionalnem programu socialnega varstva do 2020, Zakon o rehabilitaciji in zaposlovanju invalidov, Strategijo razvoja Slovenije do 2030 ter strategijo dolgožive družbe. Zakaj potrebujemo oziroma zakaj je potrebno imeti dolgoročno strategijo in program na področju duševnega zdravja? Dobro duševno zdravje prebivalstva predstavlja narodno blaginjo in omogoča ter krepi kakovost življenja in razvojni potencial posameznika in celotne družbe. Kljub tem dejstvom je bila organizirana nacionalna skrb za duševno zdravje zanemarjena več desetletij. Neenakosti v duševnem zdravju so velike in niso le posledica razlik v občutljivosti posameznika, temveč tudi posledica političnih odločitev in socialnih razlik. Duševne motnje povzročajo trpljenje posameznikom in družinam, te zaradi svoje pogostosti, namreč približno 20% ljudi letno trpi težave v duševnem zdravju, ovirajo družbeni napredek. Na duševno zdravje pomembno vplivajo družbena neenakost, brezposelnost, revščina, socialna izključenost ter dostop do kakovostnih, pravočasnih in prilagojenih obravnav. Osebe z duševnimi motnjami in njihovi bližnji so poleg bremena bolezni pogosto deležni diskriminacije, izključenosti in kršenja temeljnih človekovih pravic. Stigma na področju duševnega zdravja negativno vpliva tudi na dostopnost oziroma potek zdravstvene obravnave. Osebe z duševnimi motnjami umirajo približno 20 let prej kot osebe, ki teh motenj nimajo. Zato je skrb za dobro duševno zdravje populacije in vsakega posameznika dolžnost vsake aktualne politike in vlade in mora biti dolgoročna politična in strokovna kontinuiteta. Slabo duševno zdravje pa ne vpliva le na slabšo kvaliteto življenja posameznika in njegovih bližnjih, ampak obremenjuje tudi zdravstvene, gospodarske, izobraževalne, policijske, pravosodne in druge družbene podsisteme. Stroški slabega duševnega zdravja znašajo najmanj 4 pa vse do 7% bruto družbenega prihodka. Odsotnost dela zaradi duševnih motenj je na tretjem mestu v Sloveniji in predstavlja dodaten problem zaradi dolgotrajnosti bolniških staležev in zaradi velikega deleža invalidskih upokojitev. Raziskave so pokazale, da stroški duševnih motenj v Evropi znašajo 800 milijard evrov, za Slovenijo je ocenjeno, da skupaj stroški možganskih bolezni in duševnih motenj predstavljajo približno strošek 2 milijard evrov na leto. Ključni dokument, ki je Sloveniji nastavil ogledalo na področju skrbi za duševno zdravje, je bilo poročilo in usmeritve misije obiska Svetovne zdravstvene organizacije za Slovenijo za področje duševnega zdravja v letu 2015. Strokovni odposlanec Svetovne zdravstvene organizacije, ki je to misijo v Sloveniji upravil, Matt Moyen, je v priporočilo zapisal, da Slovenija potrebuje prenos težišča služb in storitev za duševno zdravje na primarno raven in izboljšanje njihove dostopnosti, da je potrebno razširiti število skupnostnih služb v skrbi za duševno zdravje, da je potrebno zmanjšati trajanje psihiatričnih hospitalizacij in število ponovnih hospitalizacij s skupnostnim spremljanjem oseb s hudimi duševnimi motnjami, da je potrebno povečati število pedopsihiatrov in kliničnih psihologov ter vzpostaviti triažno in urgentno pedopsihiatrično službo, da je potreben razvoj večsektorskih psihosocialnih timov za otroke in mladostnike ter podpora postopnemu uvajanju regionalnih interdisciplinarnih centrov za podporo otrokom z učnimi težavami.
Nadalje naslavlja potrebo za načrtovanje izobraževanja in zaposlovanja strokovnjakov skladno z nacionalnimi potrebami ter potrebo po večji vključitvi psihoterapije v klinično prakso. Priporoča tudi oceno potreb oskrbovancev socialno-varstvenih zavodov in možnost za njihovo deinstitucionalizacijo. V Sloveniji se namreč soočamo z slabo dostopnostjo in razdrobljenostjo strokovnih služb na področju duševnega zdravja in pomanjkanje strokovnjakov, dostopnost do strokovne pomoči otrok, mladostnikov in njihovih družin je v večini države nezadostna, čakalne dobe na prvi pregled kliničnega psihologa ali otroškega psihiatra so daljše od 10 mesecev. Soočamo se z nepokritostjo celotnih regij strokovnimi službami. Ostaja velika potreba po povezovanju služb, strokovnjakov, medresornem sodelovanju, tako na področju služb za duševno zdravje, šolski svetovalni delavci, centri za socialno delo, zaposlovalci in drugi. Naš ključni izziv, poleg vseobsegajoče promocije duševnega zdravja na vseh ravneh in v vseh okoljih, te preventive duševnih motenj, je prav zgodnja pomoč, ki lahko pomaga hitreje, preprečuje dolgotrajne posledice duševnih motenj za posameznika, družino in njegovo izobraževanje, zaposlitev in družbo. Regionalna dobra dostopnost služb bo omogočila zmanjševanje dolgoročnega bremena duševnih motenj. Namreč 75% vseh duševnih motenj se začne do 24. leta starosti, polovica pa že do 14. leta. Mednarodne smernice in smernice Evropske unije glede organizacije služb za duševno zdravje predlagajo vladam, da organizirajo psihiatrične službe skupnostno, kar pomeni, da naj na definiranih regionalnih območjih povežejo obstoječe oblike pomoči v okviru zdravstvenih, socialnih in nevladnih služb. V to organizacijo služb naj bodo čim bolj neposredno vključeni tudi pacienti in njihovi svojci, ki naj sodelujejo pri načrtovanju, ustanavljanju in pri nadzoru nad njihovim delovanjem. Spoznanja iz predhodnih osnutkov resolucij, bremena slabega duševnega zdravja v Sloveniji, analize stanja in potreb na področju organizacije služb in storitev na področju duševnega zdravja in prav ta tudi mednarodna priporočila Svetovne zdravstvene organizacije so nas vodila pri oblikovanju tukaj prisotne resolucije v nacionalnem programu duševnega zdravja. Resolucija je strateški dokument, hkrati je pa akcijsko naravnana s ciljem, da začne z implementacijo prvega akcijskega načrta že v letih 18 do 2020, prav zaradi urgentnega pomanjkanja potrebne podpore in služb na nekaterih področjih skrbi za duševno zdravje, posebno pri otrocih in mladostnikih. Hkrati pa želi resolucija s strateškim načrtovanjem in delovanjem v 10-letnem obdobju nadoknaditi zamujeno v preteklih 20 letih. Namen resolucije je, da vsem prebivalcem Republike Slovenije zagotovimo podporo pri krepitvi in ohranjanju dobrega duševnega zdravja, pri preprečevanju duševnih težav in motenj od najzgodnejšega obdobja pa do pozne starosti. Da zmanjšamo stigmo na področju duševnega zdravja, diskriminacijo ter izključenost. Da vzpostavimo podporna okolja za dobro duševno zdravje ter da približamo službe in storitve za duševno zdravje uporabnikom in sicer na primarno raven in v lokalno okolje, tam, kjer ljudje te storitve in službe potrebujejo. In kaj nam prinaša resolucija? Prinaša nam celostni pristop v skrbi za duševno zdravje z vidika promocije in varovanja duševnega zdravja na ravni resornih politik in preventivnih ter učinkovitih programov promocije duševnega zdravja in preventive sistemsko uvedenih v različnih okoljih, v šolah, vrtcih, delovnih organizacijah in v lokalni skupnosti. Programov za destigmatizacijo duševnih motenj, zgodnjo diagnostiko, interdisciplinarno in medresorno obravnavo ter rehabilitacijo oseb s težavami v duševnem
zdravju. Prinaša nam celostni pristop tudi z vidika skrbi za vse starostne skupine, od nosečnic, otrok in družin, mladostnikov, mladostnic, do odraslih in starejših, in da predvidene aktivnosti temeljijo na specifičnih potrebah posameznih starostnih skupin. Prinaša nam celostni pristop z vidika zajetja vseh ravni zdravstvenega varstva, od promocije preventive do dopolnitve dejavnosti na primarni ravni ob boku izbranih osebnih zdravnikov ter na sekundarni in terciarni ravni se bodo prinesli načrtovane dopolnitve tudi potrebne spremembe na sekundarni in terciarni ravni. Za zagotavljanje kakovostne, pravočasne, vsestranske in dostopne obravnave ljudi z duševnimi motnjami vzpostavljamo mrežo regionalnih, povezanih, medresornih in interdisciplinarnih služb. To je zelo pomembno. V mrežo spadajo občine, službe na vseh ravneh zdravstvenega varstva in v okviru socialnega varstva ter zaposlovanja, službe na vseh ravneh vzgoje in izobraževanja, neformalne in uporabniške organizacije ter društva, ki delujejo na področju duševnega zdravja, in druga društva, ki podpirajo socialno vključenost in zdravje v lokalni skupnosti. V to mrežo služb za duševno zdravje se vključujejo predvsem tudi koordinatorji obravnave v skupnosti v okviru Centrov za socialno delo, zastopniki pravic oseb na področju duševnega zdravja ter številne inštitucije, ki razvijajo skupnostne programe za osebe s težavami v duševnem zdravju. Mreže obstoječih služb za duševno zdravje, dopolnjujemo s 25 regionalnimi centri za duševno zdravje, ki bodo kadrovsko in vsebinsko nadgradili obstoječo mrežo regionalnih služb za duševno zdravje ter omogočili sodelovanje in povezanost z zgoraj naštetimi službami in skupaj z njimi zagotovili preventivo in celostno multidisciplinarno, pravočasno in kakovostno obravnavo v skupnosti. Namen je, da se skrb in obravnava ljudi s težavami v duševnem zdravju v vseh življenjskih obdobjih čim bolj oblikuje v skupnosti, to je tam, kjer ljudje živijo. Centri za duševno zdravje, posamezni regionalni center vključuje Center za duševno zdravje otrok in mladostnikov ter Center za duševno zdravje odraslih z opredeljenimi multidisciplinarnimi timi. Svoje službe center organizira tako, da zagotavlja enako dostopnost do storitev in programov vsej populaciji na opredeljenem regionalnem območju. V okviru mreže služb za duševno zdravje se dopolnjuje tudi mreža socialnih služb in programov. V okviru Centra za duševno zdravje in v lokalnem okolju se naslavlja tudi specifične potrebe starejše populacije na področju duševnega zdravja, prav tako z vidika preventive, zgodnje diagnostike, obravnave in posebej naslovljeno tudi varstvo pravic starejših. V okviru resolucije se vzpostavlja skupnostna obravnava duševnih motenj z medresornimi in interdisciplinarni skupnostnimi timi, ki zagotavljajo učinkovito obravnavo oseb z duševnimi motnjami. Resolucija izpostavlja tudi okrepitev mreže rehabilitacijskih služb na področju duševnega zdravja, kjer imajo pomembno vlogo nevladne organizacije, ki delujejo na tem področju. Resolucija naslavlja tudi problem samomora v Sloveniji, ki je posebej velik med starejšimi, še vedno zelo pogost in regionalno različen. Najpogostejši je tam, kjer so najslabše socialno-ekonomske razmere, kjer je pogostost škodljive rabe alkohola velika, to pa so hkrati področja, kjer je dostop do zdravstvene in socialne oskrbe običajno najslabši. Zato posebno pozornost v resoluciji posvečamo prav ukrepom za zmanjševanje samomora ter vsestranski preventivi in podpori osebam, ki so samomorom poskušali, in pa njihovim svojcem, ki so ali imajo osebe oziroma sorodnike, ki so poskušali ali naredili samomor. V resoluciji se soočamo tudi s posebnimi izzivi zagotavljanja zadostnega števila kadrov, posebno na področju pedopsihiatrov
in pa kliničnih psihologov, kjer naslavljamo ta problem tako z vidika načrtovanja kadrov, sistemskega financiranja njihovih specializacij, sistemskega razpisovanja specializacij, tako da bi v desetletnem obdobju nekako dosegli tukaj standard kadra, kot ga ima razvita Evropa. Resolucija definira kot specifični cilj tudi izboljšanje dostopa do psiholoških in psihoterapevtskih storitev, ki se bodo financirala z javnih sredstev. To bomo uredili s posebno zakonodajo. Resolucija ima načrtovano vzpostavitev upravljavske strukture, ki bo vodila, koordinirala, spremljala in evalvirala implementacijo. Resolucija na nacionalni in regionalni ravni vzpostavlja interdisciplinarne in medresorne skupine, raziskovalne in razvojne skupine, hkrati pa tudi interdisciplinarno sestavljen programski svet, ki bo vključeval tudi predstavnike uporabnikov, svojcev ter nevladnih organizacij in bo bdel nad ustreznim načrtovanjem in izvajanjem resolucije ter bo vključen v soodločanje o spremembah. Vzpostavljajo se tudi interdisciplinarne strokovne skupine, kot sem že omenila. Na ravni vlade se ustanavlja vladni svet za duševno zdravje, na ravni območij oziroma regij, kjer bojo vzpostavljeni centri za duševno zdravje, bo tudi vzpostavljen regijski svet za duševno zdravje in pa lokalne skupine oziroma sveti za duševno zdravje. Resolucija ima tudi jasno finančno strukturo, in sicer na ravni proračuna in na ravni Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Resolucija je medresorno usklajena. Veseli smo bili tudi široke strokovne podpore, ki smo jo prejeli v času javne razprave. Prejeli smo več kot 36 prispevkov iz javne razprave, številnimi konstruktivnimi predlogi, ki smo jih praktično vse upoštevali in na ustrezen način vključili. Mnogi odzivi iz javne razprave pričajo, da je resolucija težko pričakovana in prepričana sem, da se bodo še odprta pereča vprašanja reševala v medsebojnem sodelovanju. Želim nam seveda vsem skupaj veliko poguma in veliko vztrajnosti ter dobrega medsebojnega sodelovanja tako na ravni sektorjev na državi, lokalni ravni, interdisciplinarni in seveda tudi podporo, vašo podporo na lokalni ravni, lokalno politično podporo, podporo občin potrebujemo, če želimo premakniti stanje na področju duševnega zdravja v smeri izboljšanja in bolj kakovostnega življenja. Hvala lepa. Zahvaljujem se predstavnici predlagatelja. Ali želi besedo poročevalec Komisije za socialno varstvo, delo, zdravstvo in invalide? Da. Besedo ima podpredsednik komisije, magister Peter Požun. Hvala, gospod predsednik, za besedo. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, predstavniki vlade. Pristojna komisija je obravnavala predlog resolucije, kjer ugotavljamo, da je namen tega programa predvsem zagotoviti optimalno pravico do duševnega zdravja in telesnega blagostanja, tako posameznikov kot celotne skupnosti v njegovem zasebnem, družbenem ali poklicnem življenju. Zagotoviti tudi enako dostopnost do kakovostnih virov pomoči, kar naj bi dosegli seveda s tem, da bi bilo duševno zdravje vseh prebivalcev Republike Slovenije optimalnejše in boljše. V Državnem svetu smo o potrebi te resolucije govorili na več posvetih, vse od leta 2008, ko je bil sprejet zakon o duševnem zdravju in zadovoljstvom ugotavljal, da je po 10 letih bila ustvarjena dovoljšna volja in moč, da se ta resolucija tudi udejanji, ki pomeni seveda osnovo za nadaljne akcijske načrte, kar je povedala že gospa državna sekretarka. V razpravi, ki smo jo imeli, smo naslovili več področji in ugotovili, da pravzaprav vsi deležniki v Državnem svetu, ki nastopamo, vidimo v tem veliko priložnosti in tudi nalog, ki jih bomo imeli na vseh področjih, kajti ne gre samo za področje socialnega varstva in zdravstva, ampak se naslavljajo vsa družbena področja, izobraževanje, gospodarstvo, varnostno področje.
Posebej je potreba podariti, da resolucija naslavlja vse starostne skupine, od otrok do starostnikov. Zdaj že lahko povem, da smo predloge dopolnitev resolucije, ki smo jih podali na resoluciji, so bili potem z amandmaji koalicije in pa amandmajem Nove Slovenije vključeni v končni predlog zakona. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Ugotavljam, da ne. S tem je razprava zaključena. Ali želi predstavnica predlagatelja resolucije podati kakšno dodatno obrazložitev? Ne. Hvala. Torej, prehajamo na glasovanje. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Tudi ne. Hvala lepa. Na glasovanje dajem predlog mnenja Državnega sveta k dopolnjenemu predlogu resolucije o nacionalnem programu duševnega zdravja 2018-2028, kot ste ga prejeli po elektronski pošti. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 30, kdo je za? Devetindvajset, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagano mnenje sprejel z 29 glasovi za in nobenim proti. S tem smo zaključili to točko dnevnega reda in prehajamo na peto točko dnevnega reda, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o nalezljivih boleznih, skrajšani postopek. Lepo pozdravljam gospoda poslanca Dragana Matiča. Pri tej točki boste verjetno vi predstavili. Ja. Samo trenutek. K tej točki je bila vabljena tudi poslanka Vlasta Počka, ki je na žalost morala zapustiti dvorano zaradi udeležbe na seji komisije za peticije. Ja. Torej, predlog zakona je bil objavljen na spletni strani Državnega zbora in ste ga prijeli po elektronski pošti s sklicem. Obravnavala ga je Komisija za socialno varstvo, delo, zdravstvene invalide. Poročilo komisije ste prijeli po elektronski pošti 12.3. Predlog mnenja Državnega sveta k predlogu zakona ste prav tako prijeli po elektronski pošti 12.3. In če imate kakšne amandmaje, prosim, da jih vložite v pisni obliki. Besedo pa dajem predstavniku predlagatelja zakona, poslanec gospod Dragan Matič, izvolite. Najlepša hvala za besedo, gospod predsednik, spoštovane svetnice in svetniki. Še enkrat upravičilo imenov prvo podpisane dr. Vlaste Počka, ki mora žal biti na drugi seji v tej hiši, pač poteka to istočasno. Verjetno, da poteganje teh sej ni bilo prav posrečeno, sinhronizirano, ampak upam vseeno, da vam bo lahko zadovoljivo predstavil novelo zakona o nalezljivih boleznih. Cepljenje je eden največjih uspehov zgodovine medicine in tudi največje upanje za medicino prihodnosti. Z njim smo dosegli zaščito pred zbolevanjem, pred posledicami in pred širjenjem ali celo smrtjo zaradi nalezljivih bolezni. V Sloveniji je po veljavni zakonodaji, ki se nahaja v zakonu o nalezljivih boleznih, obvezno cepljenje proti 9 nalezljivim boleznim, in sicer hemofilus influenza B, davica, tetanus, oslovski kašelj, otroška paraliza, ošpice, mumps, rdečke, hepatitis B in glede drugih nalezljivih bolezni le, če obstajajo določeni epidemiološki razlogi. Zadnja leta narašča število otrok, ki niso cepljeni in padec precepljenosti je že pod kritično mejo 95%. To je seveda različno po regijah, ampak povprečje to 95% že močno pod tem. Slednje povzroča izbruh in širjenje nalezljivih bolezni in zmanjšanje kolektivne imunosti, tako v Sloveniji kot v sosednjih državah. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije je v Evropi za 400% več ošpic v letu 2017 kot v letu 2016. V letu 2017 je bilo zabeleženih 21.315 primerov,
letu 2016 pa jih je bilo 5272 primerov. Od leta 2016 je bilo največ smrtnih žrtev v Romuniji, Italiji, lani v Grčiji, Nemčiji, Srbiji, letos pa tudi v drugih državah kot Veliki Britaniji in na Švedskem. 90% obolelih ni bilo cepljenih, medtem ko je bilo zaradi ošpic v letu 2016 10 smrtnih žrtev jih je bilo lani, kar 50 v Srbiji v zadnje pol leta 6 smrtnih žrtev. Stanje je zaskrbljujoče in nekatere sosednje države so medtem že sprejele nujne ukrepe, s katerimi želijo dvigniti stopnjo precepljenosti. In ravno z enakim ciljem, da bi ponovno zagotovili učinkovito precepljenost in varno okolje za otroke in odrasle, ki zaradi medicinskih razlogov ne smejo biti cepljeni, smo 31. januarja 2018 vložili predlog novele Zakona o nalezljivih boleznih. V noveli so predlagane naslednje ključne novosti. Prvič, za verodostojno izdelavo ocene o zaščiti prebivalstva pred nalezljivimi boleznimi je ažurno ravno zbiranje in posredovanje podatkov o cepljenih in necepljenih. Zaradi tega se načrtuje vzpostavitev registra cepljenih oseb, ki ga bo upravljal Nacionalni inštitut za javno zdravje. Cepitelj bo zabeležil vzrok morebitne opustitve cepljenja in v primeru, da se cepljenje opusti iz nemedicinskih razlogov, se bo to pisalo v ta register in upravljalec baze bo prijavo opustitve posredoval na Inšpektorat za zdravje. S tem se bo poenostavil postopek prijave, odpravilo administrativne ovire in zmanjšalo obremenitev zdravstvenih delavcev z dokumentacijo. Hrati se bo pa seveda tudi pediater razbremenilo represivne vloge, ki seveda tudi posega v zaupno razmerje med pacientom in zdravnikom. Drugič, staršem oziroma skrbnikom se bo onemogočilo vložitev predloga za opustitev cepljenja neposredno na komisijo za cepljenje. Vložitev predloga za opustitev cepljenja iz medicinskih razlogov lahko poda le cepitelj, to se pravi zdravnik, ki je edini usposobljen za presejo medicinskih razlogov za opustitev cepljenja. Interes otroka in njegova ustavna pravica do zdravja je nad pravico starša, da o njem odloča v skladu s svojimi prepričanji oziroma v nasprotju z uradno sprejeto medicinsko doktrino. Tretjič, vzpostavlja se omejitev vstopa necepljenih otrok brez medicinskega razloga v javne vrtce in javno sofinancirane zasebne vrtce. S tem se želi doseči učinek na javno zdravje in posledično učinkovitejšo precepljenost in zagotoviti varno okolje za najšibkejše člane naše družbe, torej predvsem tiste, ki iz medicinskih razlogov ne smejo biti cepljeni. Četrtič, omeji se vpis kandidatov v šole in fakultete za delo vzgoje, izobraževanje v zdravstvu in socialno-varstvenih zavodih. Ob vpisih morajo imeti kandidati dokazilo o opravljenem cepljenju proti petim nalezljivim boleznim, to so ošpice, mumps, srdečke, oslovki, kašelj in hepatitis B, razen pri tistih kandidatih, kjer obstajajo medicinski razlogi, da ne morejo biti cepljeni. Prav tako dijaki in študenti, ki se izobražujejo za zdravstveni poklic in nimajo opravljenega obveznega cepljenja, ne bodo smeli opravljati praktičnega dela. In peti poglavitni ukrep. Starši, ki odklonijo obvezno cepljenje svojih otrok iz nemedicinskih razlogov, so se dolžni udeležiti individualnega izobraževanja in svetovanja, ki ga izvaja Nacionalni inštitut za javno zdravje in je predvideno, da je plačljivo. To je potrebno zaradi sprejemanja odgovornosti staršev in seznanitev z nevarnostjo opustitve cepljenja. Predlog obravnave predloga novele Zakona o nalezljivih boleznih je vložen po skrajšanem postopku, ker gre za manj zahtevne spremembe. Spremeni se le 8 od 57 členov obstoječega zakona. Ne govorimo v tej noveli o obveznosti cepljenja, ker ta že obstaja, ampak nam novela zakona v kratkem času, ki nam je na voljo za obravnavo in sprejem, podaja zgolj najnujnejši obseg inštrumentov za zaščito otrok, ki še niso cepljeni, in za zaščito populacije pred epidemijami v sosednjih državah, kjer, kot je bilo navedeno, prihaja celo do smrtnih žrtev in bi lahko ti, ki bi bili pač okuženi s temi boleznimi, lahko prišli v stik tudi z našimi državljani. Želimo si takšno osveščenost prebivalstva, da bodo z razumevanjem sprejeli predlagane ukrepe in s tem zaščitili svoje najbliže. Na nadaljevanju zakonodajnega postopka smo pripravljeni proučiti pripombe in sugestije vseh deležnikov in zainteresirane javnosti, ter tudi z amandmaji izboljšati določene dele predlagane novele zakona. Hvala za vašo pozornost. Zahvaljujem se predstavniku predlagatelja zakona. Ali želi besedo predstavnica Ministrstva za zdravje? Da, prosim, izvolite. Se opravičujem, gospa Marjeta Recek, ja, vodja sektorja Ministrstva za zdravje. Izvolite.
Hvala za besedo, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki. Kot je bilo že povedano, je cepljenje najpomembnejši ukrep za obvladovanje nalezljivih bolezni in tudi nedvomno najvarnejši medicinski ukrep. Poleg izjemnih koristi, ki jih ima za posameznika, zavaruje tudi skupine in sicer predvsem tiste posameznike, ki zaradi zdravstvenih razlogov ne morejo biti cepljeni. Zniževanjem deleža cepljenih oseb se seveda povečuje verjetno za ponovno pojavljanje teh že skoraj izginulih bolezni tudi v Sloveniji. V zadnjem letu smo na primer v Evropi priča številnim izbruhom ošpic, predvsem z negativnimi posledicami za zdravje. Tudi v Sloveniji beležimo trend upadanja precepljenosti, zato je ministrica za zdravje v lanskem letu ustanovila delovno skupino, v kateri so predstavniki zdravstvenega inšpektorata, strokovnjaki javnega zdravja, pediatri in šolski zdravniki in izdelan je bil akcijski načrt ukrepov, med katerimi je najpomembnejša komunikacija, dobrobiti in pozitivnih učinkov cepljenja, izobraževanje strokovne javnosti in pa seveda ozaveščanje splošne javnosti ter tudi prenova zakonodaje. Delovna skupina nadaljuje s svojim delom tudi v letošnjem letu, seveda z namenom doseganja skupnega cilja, torej povečanja precepljenosti v Sloveniji. Predlog zakona, ki je danes pred nami, določa ukrepe za povečanje precepljenja, kar vlada Republike Slovenije podpira. Ob tem pa je vlada k predlaganim rešitvam podala naslednje pripombe in sicer v zvezi z obveznostjo Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da posreduje podatke o necepljenih otrocih iz nemedicinskih razlogov zdravstvenemu inšpektoratu, meni, da je to primerneje urediti v zakonu o zbirkah podatkov s področja zdravstvenega varstva, ki je trenutno v zakonodajnem postopku. V zvezi z možnostjo črtanja, da starši sodelujejo v postopku ugotavljanja medicinskih razlogov za opustitev cepljenja, meni, da bi bila potrebna celovita prenova postopka za ugotavljanje razlogov, znotraj katerega bi ohranili možnost sodelovanja staršev v obsegu, ki je primeren strokovni naravi odločanja obstoja medicinskih razlogov za opustitev cepljenja. Vlada tudi predlaga, da bi otrokom, ki ne bi imeli opravljenih obveznih cepljenj, na podlagi potrdila pediatra zgolj omejili vključitev otrok v vrtec, ne pa tudi vpisa v vrtec. Saj je opisani način že uveljavljen in pediatrom omogoča, da zadržijo vključitev otroka zaradi določenih zdravstvenih stanj. Glede omejitev vpisa v izbrane visokošolske programe, vlada meni, da se te lahko uvedejo za bodoče študente, pri že vpisanih pa se naj problematika rešuje v skladu z veljavno zakonodajo na področju varnosti in zdravja pri delu. Glede na pomen visoke precepljenosti otrok za zagotavljanje najvišje ravni varovanja javnega zdravja in upoštevanju zgoraj navedenih oziroma povedanih pripomb, vlada Republike Slovenije zakon podpira. Hvala. Hvala lepa. Ali želi poročevalec Komisije za socialno varstvo, delo, zdravstveno in invalide predstaviti poročilo komisije? Da. Besede ima podpredsednik komisije, magister Peter Požun. Hvala za besedo, gospod predsednik. Komisija ugotavlja, da s predlaganimi spremembi zakona, kjer želi država dvigniti stopnjo precepljenosti, se udejanja ena izmed najpomembnejših prioritet varovanja javnega zdravja, to je zaščita pred nalezljivimi boleznimi, ki so v človeški zgodovini imele katastrofalne posledice na ljudi, na države, na celotne skupnosti. V razpravi, ki smo jo imeli na komisiji, smo prisluhnili velikemu številu deležnikov, tako tistih, ki zagovarjajo cepljenje, kot tudi tistih, ki obveznemu cepljenju nasprotujejo.
Predvsem pa smo prisluhnili tudi mnenju strokovnih teles, ki so izrazile močno podporo v dejanjenju teh zakonskih predpisov, s katerimi se pričakuje, da se bo precepljenost povečala na raven 95% populacije, ki zagotavlja varovanje populacije pred širjenjem nalezljivih bolezni, predvsem pa, kot je bilo že omenjeno, varuje predvsem tiste najšipkejše, ki zaradi zdravstvenega stanja cepljeni ne smejo biti in bi jih okužba s tako boleznijo seveda lahko imela za njih usodne posledice. Zato je komisija mnenja, da z določeno obliko prisile, ki se uvaja s tem zakonom, varujemo večjo vrednoto, to je vrednoto zdravja kot največje vrednote posameznika. Komisija je predlog spremembe zakona soglasno podprla. Hvala. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Ugotavljam, da ni prijavljenih k razpravi. S tem je razprava zaključena. Ali želi mogoče predlagatelj zakona še kaj dodati? Ne. Predstavnica Ministrstva za zdravje? Prav tako ne. Hvala lepa. Prehajamo na glasovanje. Na glasovanje dajem predlog mnenja državnega sveta k predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o nalezljivih bolezni, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 31 svetnic in svetnikov. Kdo je za? 27. Kdo je proti? Proti 1. Ugotavljam, da je predlagano mnenje državni svet sprejel 27 glasovi za in enim proti. S tem smo zaključili to točko dnevnega reda. Zahvaljujem se predlagateljem in predstavnici ministrstva. Prehajamo na 6. točko dnevnega reda. Predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o semenskem materialu kmetijskih rastlin, skrajšeni postopek. Med nami lepo pozdravljam magistra Dejana Židana, ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, magistra Marjana Podgorška, državnega sekretarja na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, dr. Janeza Posedija, upravo za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, ter gospo Marinko Pečnik. Predlog zakona je bil objavljen na spletni strani državnega zbora in ste ga prejeli po elektronski pošti s sklicem. Obravnavala ga je Komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Mnenje komisije ste prejeli po elektronski pošti s sklicem. Poročilo odbora državnega zbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano z dopolnjenim predlogom zakona ste prav tako prejeli po elektronski pošti 12.3.2018. Predlog mnenja državnega sveta k dopolnjenemu predlogu zakona ste prejeli po elektronski pošti 12.3.2018. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu mnenja državnega sveta vložite v pisni obliki. Ali želi besedo predstavnik predlagatelja zakona? Gospod minister, da? Izvolite. Spoštovani gospod predsednik, spoštovane svetnice, svetniki in ostali prisotni, predlog zakona, ki je pred vami, je tako, mi to imenujemo je tehnični zakon, saj smo ga kot prvič pripravili leta 2002, da v slovenski pravni red prenesemo 9 direktiv sveta Evrope. In s tem konkretno spremembo, dopolnitvijo urejamo zlasti distribucijo. V bistvu urejamo tole, da so bolj enakopravni pogoji za vse dobavitelje, ki v Sloveniji se ukvarjajo za pridelavo, pripravo za trženje, trženjem, uvozom semenskega materiala. Hkrati, da omogočimo lažjo kontrolo pristojnih organov in hkrati, da čist tehnično nekatera podvajanja za drugo zakonodajo odpravimo. In sam zakon smo usklajevali za zainteresirano javnostjo in ga tudi uskladili. To pomeni gospodarsko interesno združenje Semenarstvo Slovenije, Kmetijski inštitut, Inštitut za hmeljarstvo, Kmetijsko-gozdarska zbornica, Gospodarska zbornica in Obrtna zbornica.
Pri sami spremembi zakona smo že upoštevali pripombe zakonodajne službe državnega zbora in jih preko amandmajev tudi uskladili. Tako da, spoštovane svetnice in svetniki, predlagam, da zakon podprete. Hvala. Zahvaljujem se predlagatelju zakona. Ali želi poročevalec Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano predstaviti mnenje komisije? Da. Besedo ima predsednik komisije, gospod Cvetko Zupančič. Predsednik, hvala lepa za besedo. Lep pozdrav ministru in njegovi ekipi. Komisija je na seji 1.3.2018 predlagani predlog zakona obravnavala in ga tudi podprla. Kot je bilo rečeno, zakon je bil tudi usklajevan. Namen vsebina zakona je zagotoviti enakopravnočno obravnavo vseh dobaviteljev, vpisi v register. Dobaviteljev je v Slovenijo okrog za semenskim materialom okrog 50 in seveda želi se vzpostaviti tudi nadzor pri uvozu semenskega materiala. In s tem se tudi popravljajo določene pravila, hkrati pa se določa tudi kazen za prekrške, tako da naj bi bil zakon z sprejetim zakonom ta sistem uvoza semenskega materiala tudi bolj pregleden, nadzorovan in učinkovit. Na sami komisiji je bilo še izpostavljen, koliko ta sprememba zakona vpliva na semensko družbo Semenarno in je bilo obrazloženo, da pač Semenarna Ljubljana je že vpisana v register in je v sestavnem delu nadzora uvoza in da sama sprememba zakona ne vpliva na to družbo. Hvala lepa. Zakon pa smo podprli. Hvala. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Prav tako ne. Ugotavljam, da ni več prijavljenih razprav in s tem je razprava zaključena. Ali želi predstavnik predlagatelja zakona podati dodatno obrazložitev? Gospod minister, ne. Hvala lepa. Prehajamo na glasovanje. Na glasovanje dajem predlog mnenja državnega sveta k dopolnjenemu predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o semenskem materialu kmetijskih rastlin, kot ste ga prejeli po elektronski pošti. Preverjamo prisotnost. Prisotnih 29, kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je predlagano mnenje državni svet sprejel s 30 glasovi za in nobenim glasom proti. S tem smo zaključili to točko dnevnega reda in kar prehajamo na 7. točko dnevnega reda, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o divjadi in lovstvu, skrajšani postopek. Predlog zakona je objavljen na spletni strani državnega zbora in ste ga sprejeli po elektronski pošti s klicem. V naši sredi pozdravljam tudi magistra Marjana Podgorška, državnega sekretarja Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Predlog zakona je obravnavala tudi Komisija za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Poročilo komisije ste prejeli po elektronski pošti s klicem. Predlog mnenja državnega sveta k predlogu zakona ste prav tako prejeli po elektronski pošti 12.3.2018. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu mnenja državnega sveta vložite v pisni obliki. Ali želi besedo predstavnik predlagatelja zakona? Gospod minister, prosim. Hvala, gospod predsednik. Spoštovane svetnice in svetniki, pred vami je zelo enostavna sprememba zakona o divjadi in lovstvu, ki je nastala na pobudo Lovske zveze Slovenije, ki je tudi sodelovala pri pripravi spremembe. Sam zakon v času javne razprave ni doživel nobene kritike, nobenega odziva, tako da smatram, da je tudi usklajen. Rešuje pa ta zakon dve stvari, ki pa sta nam pomembni. Kot prvo, dejstvo je, da Lovska zveza opravlja tudi naloge v javnem interesu, kot recimo organiziranje izpita za lovce in lovske čuvaje na podlagi skupno pripravljenih programov z zavodom in pedagoškimi ustanovami, usposabljanje in naravovarstveno ozaveščanje lovcev ter komuniciranje z lastniki zemljišč in javnosti, izdajanje strokovne literature svojega področja, skrb za razvoj lovske kinologije, sodelovanje pri znanstveno-raziskovalnem delu, ki je povezano z divjadjo in lovstvom, izdajo lovskih izkaznic ter izvajanje drugih nalog javnega interesa z področja varstva narave, divjadi in lovstva, ki določa zakon.
Z spremembo zakona, ki je pred vami, pa omogočamo nekaj, kar do sedaj ni bilo možno, da nekatere od teh nalog, vkolikor je potrebno, tudi lahko sofinanciramo iz proračuna Republike Slovenije. Hkrati pa sprememba zakona odpravlja nejasnost pri izdaji lovskih dovolilnic. Namreč trenutno je zakon tako napisan, da lovec, tudi ki recimo doma pozabi lovsko dovolilnico, jo potem in ga pristojni organ ugotovi, se mu odzame pravica do nošenja orožja za 3 leta. Pa čeprav gre za majhen prekršek in je torej v posebno enakem položaju, kakor nekdo, ki recimo je naredil krivolov. Te napake za to spremembo odpravljamo. Predlagam, spoštovani, da ta zakon sprejmete. Hvala. Hvala lepa. Ali želi poročevalec Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano predstaviti poročilo komisije? Besedo ima predsednik komisije Cvetko Stepančič. Hvala lepa. Še enkrat, na isti seji 1.3.2018 smo obravnavali tudi ta predlog zakona, ki je trenutno v obravnavi in ga tudi podprli. Že povedano je bilo, govor je o 2 vsebinah. Ena vsebina je možnost, se pravi, financiranje določenih nalog tudi strani ministrstva delnih. Nekako je bilo tudi izpostavljeno to, da je da bi bilo potrebna tudi neka izboljšava v aplikaciji LISJA, kjer se vnašajo vse škode nastale pri ki jih povzročajo divjad, vendar tukaj ta del ni predmet tega predloga spremembe zakona. In pa seveda 63. člen, kjer je pa tu je pa dejansko samo problematika lovske izkaznice, oduzema, kaznovanja, se pravi, izpostavljeno je bilo, da je kar mislim, da okrog 2000 lovcev, ki so kaznovani, ki na nek način kot kazen ne smejo izvajati lova in posledično tega je tudi, da nekatere lovske družine težko izpolnjuje realizacija planov in da te kazne niso tako velike, da bi zaradi tega mogli biti oduzem lovske izkaznice za 2-3 leta in zaradi tega ta zakon te kazni pač jih ločuje na teže in manjše, tako da bodo lahko v tem delu tudi stvari tekle bolj fleksibilno. Tako da, kot sem rekel, komisija je podprla predlog zakona. Na sami komisiji pa je bilo še izpostavljene problematika nošenja orožja, uporabe orožja, to se pravi tudi nastreljavanje in pa se pravi vaje pri se pravi pri streljenju na tekmovalnem streljenju. Tako da kar nekaj stvari smo na sami komisiji se tudi pogovorili, samo komisija pa je predlog zakona podprla. Hvala lepa. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Ugotavljam, da ni prijavljenih razpravi, s tem je razprava zaključena. Ali želi predstavnik predlagatelja zakona podati dodatno obrazložitev? Ne. Hvala lepa. Torej prehajamo na glasovanje. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Ne. Na glasovanje dajem predlog mnenja Državnega sveta k predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o divjadi in lovstvu, kot ste ga prejeli po elektronski pošti. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 30 svetnic in svetnikov. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je predlagano mnenje Državni svet sprejel s 30 glasovi za in nobenim proti. S tem smo to točko dnevnega reda zaključili. Gospod minister in vaši člani, hvala lepa za udeležbo. Prehajamo na 3. točko dnevnega reda, predlog rezolucije energetskega koncepta Slovenije. Lepo pozdravljam vabljenih k 3. točki, to je magister Jože Dimnik, generalni direktor direktorata za energijo, ministrstvo za infrastrukturo. Predlog je objavljen na spletni strani Državnega zbora, prejeli ste ga po elektronski pošti s klicem. Predlog rezolucije je obravnavala Komisija za lokalno samoupravo in regionalni razvoj. Poročilo ste prejeli po elektronski pošti 13.3.
Predlog mnenja Državnega sveta k predlogu rezolucije ste prejeli po elektronski pošti 13.3. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu mnenja Državnega sveta vložite v pisni obliki. Ali želi besedo predstavnik predlagatelja zakona? Izvolite. Spoštovani predsednik, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, dovolite, da nakratko predstavim resolucijo o energetskem konceptu Slovenije. Tisto, kar me predsednik komisije podučil prijazno na seji komisije, gre za izjavo volje in bi želel to uporabiti kot istočnico. In sicer gre za izjavo volje, da se država usmerja v razogličenje, v povečano rabo, učinkovito rabo energije, v povečano rabo obnovljivih virov energije in v preobrazbo družbe na način, da bo sposobna te povečane učinkovite rabe in obnovljivih virov energije. Tisto, kar bi želel poudariti, je, da smo resolucijo usklajevali daljši čas, da smo se obrnili na zbornice, zainteresirano, strokovno in laično javnost, da smo gradiva, ki so bila rezultat oziroma podlaga za izdelavo resolucije, javno objavili. Obrnili smo se tudi na akademske loge, štejemo v čast, da je resolucijo podprla tudi Slovenska akademija znanosti in umetnosti. Tisto, kar smo pri pripravi gradiva ugotovili, da tudi, če smo zelo ambiciozni pri obnovljivih virih in učinkovite rabe energije, se pozitivni učinki ne pokažejo, ker pač so tista vlaganja, ki se dogajajo v obnovljive vire in učinkovito rabo, se potem odražajo v večjih stroških v drugih sektorjih. In zato smo se odločili, da ne predlagamo konkretnih, natančnih ciljev, ker ne želimo obremenjevati gospodarstvo in prebivalstvo bolj kot bi primerno. In zato je osnovno sporočilo resolucije o energetskem konceptu Slovenije, tisto, kar sem že uvodoma povedal, usmeritev v razogličenje, učinkovito rabo energije, obnovljive vire energije in preobrazbo družbe, da bo to sposobnost financirati. Pri preobrazbi družbe je mišljeno, da bi z izobraževanjem, ozaveščanjem javnosti, razvojem novih izdelkov in storitev, ki bi bili usmerjeni v obnovljive vire energije in učinkovito rabo energije, zagotovili pogoje, da bi lahko izpeljali razogličenje. Toliko bi nakratko, da če bo potrebno še kaj, bom pa z veseljem dopolnil. Hvala za pozornost in predlagam Državnemu svetu, da podpre resolucijo. Hvala lepa. Hvala. Dobar dan, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Razprava o tem dokumentu je za komisijo še zelo sveža. Imeli smo jo v ponedeljek na seji in moram reči, da smo kar precej časa namenili temu dokumentu, ki smo ga čakali tudi kar nekaj časa in pravzaprav že nismo verjeli, da bo to prišlo na dnevni red še v tem mandatu Državnega zbora. Naj v začetku povem, da je na koncu dokaj dolge razprave prevladala soglasna odločitev, da komisija predlog resolucije podpre. Najprej na seji smo imeli tudi kar precej gostov, kateremu smo dali vsakemu posebej možnost besede in tako so recimo gostje z strani Agencije za energijo, Zveze ekoloških gibanj Slovenije, Greenpeace Slovenije in Društvo Fokus. Predvsem pogrešali jasne cilje za skrbo in ravnanjem z energijo za obdobje prihodnjih 20 let in ukrepe za doseganje ciljev. Opozarjajo tudi na premalo ambiciozen, po njihovem mnenju, postavljen cilj glede povečanja deleža obnovljivih virov energije. Nasprotno pa komisija meni, da predlog odslikava dejansko stanje na področju energetike. Opredeljuje tiste aktivnosti za preusmeritev slovenske energetike, ki jih bodo država in ostali deležniki sposobni realizirati v naslednjih nekaj desetletjih. Z vidika hitrega razvoja tehnologij
zaradi katerih je zelo težko napovedovati dolgoročne cilje, se predlog energetskega koncepta Slovenije razume kot aktiven dokument, ki se bo v prihodnje v skladu z razvojnimi dosežki in inovacijami, potrebami ter seveda finančnimi zmožnostmi oziroma gospodarsko rastjo stalno dopolnjeval in spreminjal. Komisija poudarja, da so obnovljivi viri energije v povezavi s podnebnimi spremembami in mednarodnimi okoljskimi zavezami gotovo edina prava usmeritev prihodnje energetske politike. Ne nazadnje si vsi želimo živeti v čistem okolju, vendar je ob pomislekih okoljskih nevladnih organizacij glede premalo ambiciozno zastavljenih ciljev, glede večanja deleža obnovljivih virov energije, vprašanje, kdaj bomo sposobni uresničiti prehod v nizkoogljično družbo in v celoti opustiti fosilne vire. V energetskem konceptu Slovenije sicer lahko zapišemo ambiciozne cilje, ki pa jih glede na dejansko stanje in zmožnosti države in družbe kot celote ne bi uspeli uresničiti in bi bil zato tole spisek želja. Komisija ocenjuje predlog kot primeren dokument, ki ima realno opredeljene cilje, zanesljive, trajne in konkurenčne oskrbe z energijo. Obenem pa komisija opozarja, da bi moral dokument biti bolj določen oziroma zavezujoč in namesto besednih zvez, kot so bo možno, je predvideno ali pričakuje se, navajati bolj zavezujoče besedne zveze. Komisija poudarja, da v energetskem konceptu Slovenije sicer lahko navedemo, da se uporaba premoga za proizvodnjo električne energije konča bistveno prej kot 2054, na primer leta 2030, vendar je vprašanje, kaj bi se zgodilo, če takrat ugotovimo, da še zmeraj potrebujemo T6 za proizvodnje 1/3 električne energije. Dejstvo je, da je nerealno pričakovati, da lahko do leta 2030 nadomestimo 1/3 električne energije iz T6 z obnovljivimi viri energije. Poleg tega je danes verjetno nerealno pričakovati tudi gradnjo nove jedrske elektrarne, saj verjetno ne bomo dobili soglasja sosednjih držav. Komisija meni, da teh 2/3 potreb po električni energiji, ki jih zagotavljata T6 in jedrska elektrarna Krško, zagotovo ne moremo nadomestiti z obnovljivimi viri energije, ker bi v takem primeru lahko primanjkljaj električne energije nadomestili le z uvozom, bi se zelo verjetno soočili s vprašanjem zanesljive in stroškovno sprejemljive oskrbe z električno energijo. Nadalje komisija opozarja na opredelitev virov energije, saj pogreša tako imenovane reciklažne vire energije, odpadno hrano kot vir energije in vlogo sežigalnic. V zvezi z zanesljivo oskrbo z energijo komisija opozarja, da bi morala biti prioriteta izgradnja kvalitetnega in naprednega omrežja, ki omogoča zanesljivo oskrbo z električno energijo, saj trenutno stanje energetskega omrežja v Sloveniji, recimo v srednji Sloveniji, predstavlja pomembno oviro pri privabljanju potencialnih investitorjev. V zvezi s subvencioniranjem sončne energije komisija opozarja, da je to sicer način spodbujanja povečevanja deleža obnovljivih virov energije, vendar se ob tem sprašuje, kdaj se bo odprla razprava o odpadnih sončnih celicah po izteku življenjske dobe, pa še kar nekaj teh vprašanj ostaja odprtih. To je samo en kratek povzetek razprave. Kot sem rekel, je bila dolga, vsebinsko zelo bogata, na koncu pa smo dokument soglasno podprli. Hvala lepa. Hvala. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin?
Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Da. V besedi sta se javila svetnik gospod Bojan Kontič in doktor Gams. Gospod Bojan Kontič, izvolite. Hvala lepa, gospod predsednik. Hvala lepa tudi predsedniku Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj, ki je skozi poročilo pravzaprav povzel vse tisto, o čemer smo razpravljali in s čimer smo se na komisiji tudi strinjali. Tudi sam sem mnenja, naj nekaj tega tudi podkrepim s svojim razmišljanjem, tudi sam sem mnenja, da so cilji zastavljeni realno, da je pravzaprav nespametno ravnanje, kjer bi s ciljem večje ambicioznosti napisali v resolucijo datume, ki jih potem ne bi mogli doseči in bi sami sebi ustvarjali probleme. Seveda pa ti datumi, ravno tako recimo neuporaba fosilnih goriv, pred čemer mislimo predvsem premog, plina se tu nekoliko izogibamo, po letu 2054 ne pomeni, da ni možno kaj več narediti na obnovljivih virih že v tem času. In morda z obnovljivimi viri zapolniti praznino, ki bi v primeru neuporabe premoga dejansko tudi nastopila. Mi imamo seveda pri energetski resoluciji oziroma pri energetski politiki Republike Slovenije več možnosti. Ena od možnosti je seveda tudi zmanjšati porabo električne energije, s tem seveda tudi zmanjšati proizvodnjo električne energije. Dober korak temu so seveda energetske sanacije stanovanjskih objektov in vsega ostalega, kar pripomore k temu, da se poraba električne energije zmanjšuje. Na drugi strani pa uvajamo z velikimi koraki in zelo ambiciozno električne avtomobile. To seveda pomeni, da bomo potrebovali dodatne vire elektrike, da ne govorimo o klimatskih napravah, da ne govorimo tudi o industrijski rasti, ki jo v državi imamo in za katero želimo, da bi se še nekaj let ali pa kar v nedogled ponavljala iz leta v leto. Tako da pravzaprav lahko ugotovimo, da bomo elektriko potrebovali verjetno v večjem obsegu, kot jo trenutno imamo iz lastnih virov in pa seveda iz virov uvoza. Zdaj, to razmerje, ki ga imamo v Sloveniji v tem trenutku še vedno, ena tretjina nuklearka, ena tretjina obnovljivi viri in ena tretjina fosilna goriva, je seveda razmerje, ki nas dela precej neodvisne od tujine in od tujih trgov, kjer se bo cena električne energije, verjemite mi, v prihodnje tudi spreminjala. In ne bo na takšnem nivoju, kot je danes, predvsem, če upoštevamo še industrijsko rast, gospodarsko rast. Zdaj, ko potem razmišljamo, kaj se nam lahko zgodi, seveda pomeni, da bomo pretirano vezani na uvoz, ne bo toliko samo oskrbe in to posledično prinese višjo ceno električne energije in višje stroške. In ko to vkalkuliramo v industrijsko rast, seveda ugotovimo, da so stroški proizvodne višji. Hkrati pa to pomeni, da postajamo s takšno politiko energetsko ne samo zadostni, kar je seveda vprašljivo že v tem trenutku. V poročilu komisije je bilo navedeno tudi, da poskušamo z obnovljivimi viri nadomestiti ta manko energije. No, sam mislim, da smo pri tem zelo uspešni. Mislim, da imamo dve vetrnici in pol v teh letih, ko smo si prizadevali vetrne elektrarne. Potem pa ugotovimo tudi, da če pa že imamo vetrnice, pa nimamo vetra. Ko rečemo, da bomo umestili hidroelektrarne, lokalno okolje pravi ne, recimo področje Mure. Ko govorimo o sončni energiji, no tu nekako lažje se ljudje odločajo za sončno energijo oziroma je nekako bolj prisotna bila v preteklih letih. Pa ne zato, ker bi ti, ki so se sončno energijo in se še danes ukvarjajo, proizvajali cenovno ugodno
električno energijo. Ne. Živijo od subvencij. In to je problem. In te subvencije se štejejo v milijarde evrov. Potem pa pridemo na tisto čudno zgodbo, ki pravimo blok 6 termoelektrarne Šoštanj, kjer smo vsi pametni in vsi vse vemo, nekateri celo ocenjujejo, da tega ni potrebno, iz rezultatov, ki jih danes imamo in napovedi, ki jih imamo, pa dobro vemo, da brez tega objekta Slovenija ni energetsko preskrbljena. Pa je tam šlo za 1,4 milijarde. Prosim? Ne, da želite razpravljati, polemizirati. Tam je šlo za 1,4 milijarde. Pri teh milijardah subvencij za fotovoltaiko nihče ne odpira tega vprašanja in nihče o tem ne govori. Da ne govorimo o tem, kaj bomo s tem odpadom, takrat, ko bo potrebno to pospraviti. In koliko bo še to stalo. Danes ne govorimo niti o drugem bloku nuklearne elektrarne Krško. Pa skoraj, če pošteno razmišljamo, moramo pritrditi, da bomo težko brez tega, če se to ne bo zgodilo. Vemo pa tudi, da jo bomo težko umestili v prostor kot vse ostale infrastrukturne objekte, kjer se pojavijo civilna gibanja, civilne družbe in vse te družbe so proti. Proti čemorkoli, karkoli se umešča kot infrastrukturni objekt v prostor. Na ta način me seveda upravičeno skrbi, kako bo s to našo politiko tudi v prihodnje. No, in kot sem na začetku povedal, podpiram mnenje komisije, ki je bilo tudi, kot je dejal predsednik, soglasno sprejeto in v katerem je opozorjeno oziroma so odprte dileme bile tudi predstavljene. Posledično pa seveda tudi resolucijo, ki jo potrebujemo in v kateri smo nakazali, kakšna je pot. Strinjam se, lahko bi bila bolj ambiciozna, vendar bi tu zelo striglo na eni strani ambicioznost, na drugi strani pa realnost. Hvala lepa. Hvala. Besedo ima dr. Matjaž Gams. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani kolegice in kolegi, spoštovani prisotni. Dve hitri temi bi imel. Ne, nisem član te komisije, tako da se nisem uspel poglobiti tematiko, pa smo preobremenjeni, pa tudi nekateri smo še malce v uvajanju, tako da ni šlo to skozi kljub željem. Ampak ena študija je bila za energetiko naročena v Grčiji, te informacije so menda verodostojne, in ni bila naročena pri domačih strokovnjakih in jaz mislim, da to drži in pa kaže po mojem mnenju neprimeren odnos do domačega znanja. In če pogledamo še, koliko so se zmanjšali sredstva za domača znanja, potem pa naročamo še študije v tujini, se človek samo vpraša, zakaj se to dogaja in mislim, da je to primeren nivo, kjer bi morali opozoriti, da tega ne delate več. Posebej, ker je bo to naročeno v Grčiji, ki ne slovi po kakšnih izrednih strokovnjakih za to področje. Druga tematika je pa povezana s tem, da sem član Inženirske akademije Slovenije, to je druga nacionalna akademija. Odlično, da ste se povezali tudi s SAZU, ampak pri nas, pri Inženirske akademije Slovenije, obstaja prav odbor za energetiko in jaz mislim, da nisem dobil nobenih materijalov. In bi zdaj to priložnost izkoristil, pa bi tudi ostalim komisijam ponudil naslednjo možnost. Če imate zanimivo strokovno inženirsko temo, prosim, pošljite mi mail in mi povejte, v kakšnem roku naj bi mi neko mnenje izdelali, ker mal je problem, da hitrih mnenj mi ne moramo dajati. Ne? Mi le rabimo neko strokovno analizo, ampak če imate možnost, pa vas zanima strokovna plat, lepo vas prosim, pošljite na mail, pa se z veseljem vključimo, če so možnosti. Hvala lepa. Hvala. Besedo ima Srečko Cvirk. Hvala. S kolegom Kontičem prihajamo iz energetskih regij in očitno delimo kar precej podobne poglede na energetiko. Začel sam bi pa nekje drugje. Mi smo si zapisali v nacionalni program, da želimo postati družba blagostanja. In kateri so pogoji za družbo blagostanja? Veliko jih je. Eden ključnih ali pa nekaj ključnih
je zagotovo energija, hrana, tiste dobrine, mimo katerih ne moremo. In danes je stanje v energetiki tako, da pridelamo lastne energije zgolj še 80% električne energije. In tisto tretjina drži v tistem, kar pridelamo. 20% nam manjka. In kje smo ujetniki tujih gospodarstev in je naša želja po družbi blagostanja omejena. Pri ceni energije. In danes smo začetku trgovinske vojne. Ali se bo ta trgovinska vojna širila še naprej na nižje nivoje? Jeklo, aluminij najprej in potem energija. In energija kot ključen pogoj za konkurenčnost našega gospodarstva. Gledam ta del. In lastna energija, ključen pogoj za lastna delovna mesta. Kajti, če ne bomo razpolagali z energijo, potem ne bo nekdo drug imel gumb za vklop in izklop naših delovnih mest. Zato podpiram to resolucijo in želim, da bi bil ta državni svet še bolj ambiciozen generator ideje in želje Slovenije, Republike Slovenije, potem, da smo na tem delu samozadostni, da bomo lahko upravljali ključni resurs, ki je energija. Glede umeščanja velikih energetskih objektov v prostor, to je izredno zahtevna stvar. In verjamem, da je civilno-družbena proces komunikacije lahko začeti tudi v tem državnem svetu ob takem dogodku, kajti če ne bomo umeščali takih objektov v prostor, potem je škoda umeščati vse ostale industrijske objekte v prostor, ki to energijo porabljajo. Toliko. Hvala. Hvala lepa. Želi še kdo razpravljati? Ne. Ali želi predstavnik predlagatelja rezolucije podati dodatno obrazložitev? Tudi ne. Hvala. Prehajamo na glasovanje. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Ne. Torej, na glasovanje dajem predlog mnenja državnega sveta k predlogu rezolucije energetskega koncepta Slovenije, kot ste ga prejeli po elektronski pošti. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 27. Kdo je za? Za je glasovalo 27. Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je predlagano mnenje državni svet sprejel 27 glasovi za in nobenim proti. S tem smo zaključili to točko dnevnega reda. Predstavniku predlagatelja se zahvaljujem. Prehajamo na 8. točko dnevnega reda, predlog zakona o nevladnih organizacijah, druga obravnava. Lepo pozdravljam dr. Nejca Brezovarja, državnega sekretarja Ministrstva za javno upravo, Eriko Lenčič Stojanovič, vodjo službe za nevladne organizacije in gospod Špelo Turk, služba za nevladne organizacije. Predlog zakona je objavljen na spletni strani državnega zbora, prijeli ste ga po elektronski pošti s sklicem. Obravnavala ga je Komisija za državno ureditev, tudi mnenje komisije ste prijeli po elektronski pošti s sklicem. Poročilo odbora državnega zbora za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo z dopolnjenim predlogom zakona ste prijeli po elektronski pošti 12.3. Predlog mnenja državnega sveta k dopolnjenemu predlogu zakona ste prejeli po elektronski pošti 12.3.2018. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu mnenja državnega sveta vložite v pisni obliki. Ali želi besedo predstavnik predlagatelja zakona? Da. Dr. Nejc Brezovar, državni sekretar, izvolite. Spoštovani predsednik, hvala za besedo. Spoštovane svetnice, svetniki, bom zelo kratek. Potreba v naši državi po nekem zakonu, ki bi krovno in celovito uredil položaj tega, če mu pravimo nevladne organizacije, je potekla že zdavnaj. Govorimo o približno 27 tisoč pravnih osebah, od gasilskih društev, športnih društev, lovskih in tako naprej. Torej, zelo širok spekter
In tudi ta zakon je začel nastajati nekako 2 leti nazaj in lahko že na začetku povem, da je bil zelo široko usklajen. Tudi na samem svetu za razvoj nevladnih organizacij in prostovoljstva je dobil soglasno podporo prav tako na odboru v državnem zboru in seveda tudi na vaši komisiji. Naj povem, da so predstavniki nevladnih organizacij zakon pohvalili predvsem po tem, da je bil široko usklajevan, zato smo si sicer vzeli malce več časa, kot sem rekel, približno leto pa pol, vendar pa smo zelo zadovoljni z rezultatom, tako kot so tudi predstavniki nevladnih organizacij. Morda na kratko stavek ali dva, kaj s tem urejamo. Torej, kot sem rekel, končno dobivamo krovni sistemski zakon, ki bo podal definicijo, kaj sploh je nevladna organizacija. Namreč veste, da gre kar nekaj javnih sredstev prek razpisov za razvoj različnih nevladnih organizacij oziroma, bom rekel, za njihovo delo, tam, kjer država vidi, da je javni interes. Zato je seveda tudi nevladne organizacije potrebno opolnomočiti. Da ne bo nobenega dvoma, kaj sploh so torej nevladne organizacije, sedaj podajamo nekakšno definicijo, ki torej poenotili smo končno ta pojem. Med drugim je bila težnja po transparentnosti delovanja nevladnih organizacij. Naj povem, da se bo pri AJPES-u v ta namen vzpostavila ažurna evidenca torej teh nevladnih organizacij. Predvsem pa bojo na nek način pripravljeni oziroma so pripravljeni tisti pogoji, ki pomenijo, kdaj neka nevladna organizacija lahko dobi status v javnem interesu. Če je nevladnih organizacij v Republiki Sloveniji približno 27 tisoč, jih ima približno 5 tisoč ta status, status nevladne organizacije v javnem interesu. Kot smo rekli, naredili smo zadevo bolj transparentno, poenotili določene pojme, seveda pa bo od posameznih resorjev tudi danes odvisno, komu podeliti ta status, ker prepoznajo, da neka nevladna organizacija deluje na nekem področju, ki, poudarjam, je v javnem interesu. Seveda pa sem na voljo za kakršnakoli konkretna vprašanja, ki bi jih morda imeli. Hvala lepa. Hvala lepa. Ali želi poročevalec Komisije za državno ureditev predstaviti poročilo komisije? Da. Besedo ima predsednik komisije Rajko Fajt. Hvala za besedo, gospod predsednik, spoštovane kolegice, kolegi. Torej, na komisiji smo obravnavali predlog zakona in najprej je bilo izpostavljeno vprašanje ali pa upozorilo predvsem na to, da ta zakon posega v 20 drugih zakonov, vendar je bilo v razpravi potem pojasneno, da pač ni druge rešitve, da če se želi to nekako poenotiti, je pač poseg tudi v te zakone. Nadalje smo odprli razpravo, ki se potem tudi, bom rekel, vnela še na odboru državnega zbora in sicer razlika med statusom študentske organizacije in pa med mladinskim svetom oziroma mladinskimi sveti. Saj je v drugem členu predloga zakona opredeljeno, da študentska organizacija so nevladne organizacije, medtem ko mladinski sveti niso. No, iz razprave potem smo nekako zaključili, oziroma se je v bistvu v predlogu zakona našla rešitev, tako da za lokalne mladinske svete, ki so torej politično neodvisni in če svojih organih ne bodo imeli političnih odločevalcev, lahko imajo status nevladne organizacije. Takšna opredelitev pa seveda ne velja za Mladinski svet Republike Slovenije, ki ga sestavlja večinsko pomladki političnih strank. Prav tako je bilo v razprave opozorjeno na nekatere lokalne skupnosti, ki imajo že sedaj urejeno politiko brezplačnega oddajanja prostorov, organizacijam, ki se ukvarjajo recimo z humanitarno ali drugo dejavnostjo širšega pomena za lokalno skupnost in prav tako torej nas je zanimalo, ali se bo na tem področju kaj spremenilo oziroma ali bo v lokalni skupnosti še torej naprej nekako omogočeno, da te tudi torej nevladne organizacije koristijo brezplačno prostore lokalni skupnosti. In torej bilo je pojasneno, da
je to urejeno že v zakonu o stvarnem premoženju države in pa da lokalni skupnosti torej lahko naprej omogočajo, da nevladne organizacije brezplačno koristijo te prostore. Tudi vprašanje Caritas, glede na opredelitev nevladnih organizacij, torej nas je zanimalo, ali bodo torej Caritas lahko delovali kot nevladne organizacije. Pojasnjeno je bilo, da Škofijske Caritas, katera dejavnost je v glavnem humanitarna dejavnost, bodo štete kot nevladne organizacije in se jih ne bo izločilo iz javnih razpisov. Prav tako glede prostovoljstva v sklopu Centra za socialno delo, kjer so oblikovane prostovoljne skupine, da se zanimalo recimo predvsem za, ko gre za pomoč na domu, ali bodo se lahko pojavljali kot nevladne organizacije in tudi tu je bilo rečeno, da če bodo zadostovale pogojem, bodo lahko. In ker smo dobili torej odgovor oziroma pojasnila, smo na komisiji predlog zakona podprli. Hvala. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Ne. Zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Ne. Torej, na glasovanje dajem predlog mnenja državnega sveta k dopolnjenemu predlogu zakona o nevladnih organizacijah, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih je 28 svetnic in svetnikov. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je predlagano mnenje državni svet sprejel s 30 glasovi za in nobenim proti. S tem smo zaključili tudi to točko dnevnega reda. Gostom se zahvaljujem za udeležbo na seji državnega sveta. Prehajamo na 9. točko dnevnega reda. Terminski program dela državnega sveta od maja do decembra 2018. Po elektronski pošti s sklicem ste prejeli predlog terminskega programa dela državnega sveta od maja do decembra 2018, ki je bil pripravljen po vzoru terminskega plana dela državnega sveta v letu 2017 s prilagojenimi datumi zasedanj. Zdaj se zdi prosil, samo še mečken potrpljenja bomo zelo hitri. Predlog so obravnavale interesne skupine. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu terminskega plana vložite v pisni obliki. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Ne. Ali želijo besedo državne svetnice in svetniki? Prav tako ne. Ugotavljam, da ni prijavljenih razpravi, s tem je razprava zaključena in prehajamo na glasovanje. Predvidevam, da nihče ne želi obrazložiti svojega glasu. Torej, na glasovanje dajem predlog terminskega programa dela državnega sveta od maja do decembra 2018, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 26. Kdo je za takšen predlog? Je kdo proti? Nihče. Torej, ugotavljam, da je predlagani terminski program dela državnega sveta od maja do decembra 2018 državni svet sprejel z 32 glasovi za in noben proti. Sprejeti terminski program bo potrebi naknadno spremenjen, ko bo znan terminski plan dela novega mandata državnega zbora. O tem bomo odločali takrat, ko bo aktualno in s tem zaključujem tudi to točko dnevnega reda in prehajamo na drugo točko dnevnega reda, pobude in vprašanja državnih svetnic in svetnikov. Vas prosim samo še za malo koncentracije. Po elektronski pošti dne 9.3.2018 ste prejeli vprašanje državnega svetnika Franca Goloba v zvezi s kriteriji za sofinanciranje umetniških programov. Predlog sklepa državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti. Ali želi predlagatelj vprašanja podati kratko obrazložitev?
kolega Golob? Ne. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo, svetnice in svetniki? Nihče. Zaključujem razpravo in predlagam, da Državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira vprašanje državnega svetnika Franca Goloba in predlaga Ministrstvo za kulturo, da vprašanje prouči in nanj odgovori. Glasujemo. Prisotnost. Prisotnih 32. Kdo je za tak sklep? 31. Je kdo proti? Eden. Ugotavljam, da je Državni svet sprejel predlagani sklep z 31 glasovi za in enim proti. Prehajamo na naslednje vprašanje. Po elektronski pošti dne 9.3.2018 ste prejeli vprašanje državnega svetnika Franca Goloba v zvezi z reševanjem vlog za podukrep M19.2 v okviru programa razvoja podeželja v programskem obdobju 2014-2020. Predlog sklepa državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti. Ali želi predlagatelj vprašanja podati kratko obrazložitev? Da. Državni svetnik Franc Golob, izvolite. Hvala lepa, gospod predsednik, za besedo. Kolegice, kolegi, lepo zdrav. Torej, tukaj dva stavka morda, ker ni problem samo Koroška regija in novo ustanovljeni lasi, ki so po Sloveniji se nekako organizirali, ampak je to vse splošen slovenski problem, glede na to, da je bilo predvsem lokalnim skupnostim dano možnost, da se prijavljajo na različne razpise. Vsa zgodba gre prepočasi, glede na to, da v občinskih proračunih zagotavljamo tudi sredstva enoletnih ali dvoletnih proračunov, ki jih lahko sprejemamo. In seveda razpis, ki je bil že v letu 2017, moram reči, da vse, kar poznam, občine po Sloveniji še niso dobile niti možnosti do dopolnitev vlog in seveda, ko končuješ proračunsko leto, imamo predvsem na lokalnih skupnostih problem, ko nismo uspešni pri realizaciji proračunov. Mora zagotavljati tudi lastna sredstva, pričakuješ tudi prihodke in tega ni. Ker je to vse splošni slovenski problem, predvsem ali je to kadrovski problem na različnih ministrstvih, da niti ne odgovorijo na pozive ustanovljenih lasov, je seveda naloga, da tudi prek državnega sveta sprožimo vprašanje, kdaj in kako ali je kadrovska podhranjenost zaradi odgovorov, ki jih lasi naslavljajo tudi občine in drugi prijavitelji, teh odgovorov ni. In glede na to, da smo tudi že na pobudo mojo na interesnih skupinih lokalnih interesov nekako obravnavali to problematiko in je želja potem, da bomo morali verjetno v prihodnjem mesecu organizirati tudi en posvet v državnem svetu, kjer bomo deležnike povabili, da razčistimo problematiko, ki se nekako tiče programskega obdobja do leta 2020 in da črpanje teh sredstev še zaenkrat ni možno, je na mesto, da morda z današnjim vprašanjem naslovim na Ministrstvo za kmetijstvo, ki se stvar zatika. Po drugi strani pa predlagam, kar bomo tudi predlog na interesnih skupinih lokalnih interesov, da organiziramo en posvet in razčistimo stvar, ki je nedorečena, predvsem pa z odgovori, ki jih nekako ne dobivamo, za dopolnjevanje vlog, ki so prispele že v letu 2017 in 2018 in nekako tudi počrpamo sredstva, ki so nam na razpolago do leta 2020. Prosim, da to moj predlog pobudo za vprašanje podprete. Hvala lepa. Hvala. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Ne. Ali želijo razpravljati svetnice in svetniki? Ne. Zaključujem razpravo in predlagam, da Državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira vprašanje državnega svetnika Franca Goloba in predlaga Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, da vprašanje proučita in nanj odgovorita. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 33. Kdo je za? Štiriintrideset.
Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel 34 glasovi za in nobenim proti. Po elektronski pošti dne 9.3.2018 ste prejeli pobudo državnega svetnika magistra Marka Zinaška glede porabe sredstev iz naslova prispevkov za zavarovanje za primer poškodbe pri delu in poklicne bolezni. Predlog sklepa državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti 9.3.2018. Ali želi predlagatelj pobude podati kratko obrazložitev? Da. Hvala lepa. Spoštovane kolegice, kolegi. Že nekaj časa se opozarja na problematiko v zvezi z prispevki za zavarovanje za primer poškodb pri delu in pa poklicnih bolezni ter problematika tako imenovanih regresnih zahtevkov Zavoda za zdravstveno zavarovanje do seveda regresnih zavezancev. Veljavna zakonodaja neomejeno in pa zakonsko preširoko določeno odgovornost delodajalca močno bremeni položaj delodajalcev in s tem ogroža njihovo eksistenco, še posebej pa samostojnih podjetnikov, ki odgovarjajo tudi s svojim premoženjem. Prav tako je ta razširitev odgovornosti delodajalcev tudi na lahko malomarnost težko sprejemljiva, ker tako izrazi zaskrbljenost na tem, da višine odškodnin kot take niso omejene. Velik del povzročene škode bi lahko zavod oziroma bi moral nedvoumno kriti iz naslova namensko zbranih sredstev, ki jih skladu z 12. členom zakona o prispevki za socialno varnost plačujejo delodajalci vsake plače oziroma zavarovane osebe v višini 0,53%. Prav tako bi bilo primerno, da bi se večji delež proračuna namenov za izdelavo različnih sklopov gradiv in drugih komunikacijskih urodij za promocijo zdravja na delovnem mestu in varstva pri delu, ker bi prav z povečanjem osveščenosti, informiranjem zaposlenih in pa delodajalcev bi se tudi povečala skrb za ohranjanje in zboljšanje zdravja zaposlenih ter zmanjšala število poškodb pri delu in poklicnih bolezni, kar bi tudi na koncu pozitivno rezultiralo na sam proračun Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Zato predlagam, da skupščini podamo pobudo, da naj pri pripravi finančnega načrta za prihodnje leto prouči možnost ureditve, pri kateri bi se del sredstev iz naslova prispevkov za zavarovanje za primer poškodbe pri delu in poklicne bolezni namenil financiranju poplačila regresnih zahtevkov Zavoda za zdravstveno zavarovanje do delodajalcev ter za promocijo zdravja na delovnem mestu in varstva pri delu. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Da. Volite besedo ima magister Ladislav Rožič. Gospod predsednik, kolegice, kolegi, vsekakor se strinjamo s pregledom porabe sredstev iz naslova prispevka za zavarovanje za primer poškodbe pri delu in poklicne bolezni. Predlagani sklep pa je predvsem nesistemski. Sicer se moram strinjati, da je promocija zdravja na delovnem mestu potrebna, pa vendar bom se malo analiziral, kaj se dogaja na tem področju. V skladu z zakonom o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, sistem obveznega zdravstvenega zavarovanja temelji na dveh zavarovalnih tveganjih. Prva je bolezen in druga je poškodba. Zavarovanje za obe zavarovalni tveganji je pri tem ločeno. Glede na vzrok in nastanek bolezni in poškodbe, recimo za obvezno zdravstveno zavarovanje za splošna tveganja, bolezni poškodbe izven dela ter za poklicna tveganja, poškodbe in bolezni in poklicne bolezni. Za obe vrsti zavarovanj je določen različen krog zavarovalnih oseb in obe vrsti zavarovanj se plačujejo različni prispevki. Višina prispevka za obvezno zdravstveno zavarovanje za poklicno tveganje znaša 0,53% osnove, ter ga plačujejo izključno delodajalci in drugi zavezanci, pri katerih oziroma za katere se upravlja določeno delo. Pri obeh vrstih zavarovanj gre za ločeni različni solidarnosti. Prvič, zavarovanje za splošna tveganja temelji na solidarnosti med zavarovanimi osebi in posamezniki.
Zavarovanje za poklicna tveganja temelji na solidarnosti med delodajalci, saj povečano tveganje za nastanek bolezni in poškodbe izvira iz delovnega okolja oziroma dela. Ločitev obeh vrst zavarovanja je logična posledica namena obeh zavarovanj. Zavarovanje za poklicna tveganja izhaja iz opravljanja dela, ob katerem so delavci in drugi zavarovanci zaradi svojih delovnih aktivnosti izpostavljeni večjim dejavnikom tveganja za zdravje. Obe vrsti zavarovanca torej ločita glede na stopnjo tveganja za nastanek bolezni ali poškodbe. Zato je tudi drug krog zavarovanih oseb pri zavarovanju za poklicna tveganja oži od kroga zavarovanih oseb za splošna tveganja in vključuje le delovno aktivne osebe, zavarovane osebe. Zdaj, temelj poklicnega zavarovanja za poklicno tveganje je normalna, v glavnem urejena v delovnem okolju, povišena stopnja možnosti nastanka bolezni in poškodbe zaradi delovne aktivnosti. Temelj tega zavarovanja ni večje tveganje nastanka poklicnih bolezni in poškodb pri delu, ki je posledica neurejenega delovnega okolja zaradi opustitve obveznosti na področju varnosti zdravja pri delu. Zdaj, zato so tudi sredstva zbrana s prispevkom za poklicna tveganja 0,53 namenjena kritju pravic zavarovanih oseb iz obveznega zdravstvenega zavarovanja, torej le zdravstvenim storitvam in denarnim dajatvam, denarnemu nadomestilu in povračilu potnih stroškov. Obvezno za zdravstveno zavarovanje, še enkrat poudarjam, namreč socialno zavarovanje za kritje pravic zavarovanih oseb. Te pa se zaradi namena zavarovanja za poklicna tveganja, zaradi normalno večjega rizika za nastanek bolezni in poškodb, ki nastanejo v delovnem procesu, zavarovanim osebam iz posebnega prispevka zagotavljajo večjem osebu kot zavarovanje za splošna tveganja. Obvezno zdravstveno zavarovanje ni zavarovanje za kritje stroškov delodajalca, ki jih ima ta zaradi svojih obveznosti zagotavljanja varstva in zdravja pri delu. Zato obvezno zdravstveno zavarovanje ne more biti zavarovanje za kritje odškodninske odgovornosti delodajalca, ki je posledica opustitve tveganja ukrepov, ki mu jih nalaga zakonodaja oziroma zakon o zdravju in varstvu pri delu. Z dosedanjo ureditvijo je izražena preventivna funkcija odškodninske odgovornosti, saj so delodajalci motivirani k spoštovanju predpisov o zdravju in varstvu pri delu. Inšpekcijski nadzor zaradi premajhnega števila pregledov in nizko zgroženih oziroma izrečenih kazni nima preventivnih učinkov. Z vidika varovanja zdravja pri delu bi bilo potrebno postaviti ustrezne zakonske podlage za realizacijo 15. odstavka Zakona o varstvu pri delu, ki določa, da je obvezno delodajalca zavarovanje za primer poškodbe in poklicne bolezni odvisno od ravni varnosti zdravja pri delu. Uvesti bi bilo potreba diferencirano prispevno stopnjo, o tem skozi govorimo, ker vsi delodajalci dejansko nimajo enaka tveganja v svojem delokrogu. Osnovni pričakovani učinek bi moral izpostaviti sistem, ki bo nadgrajeval delodajalce, ki nadpoprečno skrbijo za varnost in zdravje pri delu, spremljanje poškodb pri delu in poklicnih bolezni na nacionalni ravni. Jaz ne morem sprejeti tezo, da je opredeljena tle mala malomarnost, velika malomarnost, kdo bo to malomarnost določil in kako jo bomo določili. Jaz osebno poznam podjetja in v vseh podjetjih, ko se zgodi nesreča pri delu, je sprožen disciplinski postopek zoper delavca. Čisto v vseh se še ni zgodilo, da ne bi bil sprožen. Potem v tem primeru pomeni, da bi iz zdravstvenega zavarovanja mogli pokriti čisto vse odškodnine, ker je vedno delavec kriv. In zato pravim, da je treba motivirati večje vlaganje v zdravje in varnost pri delu in zmanjševanje izdatkov za kritje posledic poklicnih tveganj. Zato je bolj pomembno, po moje, preučiti poklicna tveganja in uvesti diferencirano prispevno stopnjo in še na tej podlagi bi se lahko pogovarjali potem o nekem zadevi. Je pa res, da to, kar predlagatelj predlaga, glede promocije zdravja, mislim, da promocija je pa nekaj, na čem je treba graditi, ker v bistvu v delovnem procesu so tako delodajalci kot delavci, bom rekel, spet na istem čovnu. Hvala. Hvala lepa. Ali želiš besedo še kateri predstavnik interesnih skupin?
kot predstavnik interesne skupine, da? Ne, kot svetniki. V redu. Gospod Igor Rantauer razpravlja kot svetnik. Predsednik, hvala za besedo. Moram reči, da me skrbi pravzaprav, da v izvedbi postaje, lahko spet se vračamo na dva bregova. Tle je bilo slišati to pobudo enostransko in če je bila slišati pobuda, da je ta pobuda potuha delodajalcem, da ne bodo izvajali ukrepov za varno zdravo delo, je po mojem to napačno razumevanje. Moja osebna percepcija. Za tiste, ki niste poučeni o zadevi, vsak delodajalec plačuje 0,53 za poklicne bolezni in nezgode pri delu. To je poseben namenski denar, ki se združuje v Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije in letno prinese v blagajno med v slabih letih nekaj manj kot 80, v dobrih pa do 90 milijonov. 20 milijonov približno tega denarja se porabi za namene, ki so posledica nezgod pri delu in poklicnih bolezni, pa zdaj ne bom razpravljal, koliko smo delali s poklicnimi bolezni, je to relativno vseeno, ker pomeni, da se namenski denar porablja za nenamenske namene. To je prva reč. Druga stvar je, da se ta denar da se kljub temu, da govorimo o zavarovanju, in kolega Rožič je govoril o zavarovanju, ni jasno, kateri riziki so zavarovani s temi 0,53. Če je splošno poklicne bolezni in nezgode pri delu, razen pri naklepu pravzaprav, tako kot pri avtomobilskem ali kakšnem drugem zavarovanju, bi morali biti vsi ostali riziki zavarovani. Pa niso, ker zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju dovoljuje zavodu regresni zahtevek v primeru nezgode pri delu. Tudi to bi bilo v redu, če bi nekdo grobo kršil pravila varnosti zdravja pri delu in bi se delavcu kaj zgodilo. Zdaj, tukaj moram dodati nekaj, z kolegom Rožičem se ne strinjam, tudi delavec lahko zaradi nespoštovanja ukrepov za varno in zdravo delo povzroči svojo lastno nezgodo, je pa v pravem problem. Kadar delavci delajo z nevarnimi sredstvi, pa kljub temu, da so za to usposobljeni, nastopi v pravo pri ugotavljanju odgovornosti objektivna odgovornost. To pa pomeni bistveno strožji ukrep do delodajalca, kar pomeni neugodnost do delodajalčeve obveznosti. Ta zadeva kazanje s prstom, kdo je kriv, kdo ni kriv, je slaba pot. Dobra pot je, seveda, to, kar je predlagal kolega, investiranje v preventivo. Mi smo država, ki smo v Evropski uniji najviše po številu izdelanih ocen tveganja. Nimamo nič bolj varna delovna mesta, kot jih imajo ostali po Evropi. Papirje imamo dobre, vsebine pa nič. In ker imamo sredstva, je verjetno, in kjer imamo zavarovanje, bi verjetno to zavarovanje imelo splošne pogoje in verjetno tudi prvič, ne za vsako obliko krivde, tudi za malo marnost, ampak verjetno za hudo in naklep, in verjetno bi mogli biti riziki zavarovanja navzgor, do kje lahko še delodajalec odgovarja za to zadevo. In ne pozabite, delodajalec za prvih 30 delavnih, ne dni, delavnih dni, tako ali tako pokriva bolniško, za kakršnikol namen. Tudi, če se je delavec mrtvo pijan vrgu čez planke. Se pravi, pomislite zdaj, a je to res podružbljanje solidarnosti delodajalca, ker je on bil neodgovoren do svojega zdravja. Ampak to je samo provokacija. Moj predlog je, da se ta še dopolni dodatno vloga, da se več sredstv nameni za ozaveščanje in preventivo ne samo delodajalcev, ampak tudi pri njih zaposlenih delavcev, ker imamo problem obojni. Približno 400 milijonov na leto vržemo stran za to, ker se dogajajo nezgode pri delu. Hvala. Hvala lepa. Želi še kdo razpravljati? Replika? Izvolite. Gospod predsednik, s kolegom Antaverjem smo kar precej let sedela skupaj in te zadeve debatirali. Problem ni v promociji in tudi mi na delojemalski strani podpiramo promocijo in mislimo, da je tisto bitno.
Problem je na pokrivanju regresnih zahtevkov. To je pa kar nevarna tema, kako določiti, katere regresne zahtevke in v kateri meri jih pokrivati. In zdaj, da sem čisto odkrit, potem bojo tiste podjetja, tista velika podjetja, ki ima vse urejeno, pokrivala neke regresne zahtevke tam, ko je neurejeno. Tako si lahko tolmačimo. Lahko je moje tolmačenje narobe. Ampak potem bi bilo potreba spremeniti ta zapis, ki je podan v tej pobudi. Zato tudi danes s tem polemiziramo. In mislim, da dobeden od delodajalcev ne bo bil zato, da se pokriva nekaj, kar ni v redu, za denarjem tizga, ki dela v redu. Jaz mislim, sem to je osnovna poanta vsega, kar želim povedati nas. In zato smo se tudi rekli, da pač te pobude na tak način ne moramo pokriti. Hvala. Hvala lepa. Kolega Antaver, žal replike na repliko ni, želim pa osebno tudi razpravljati. Spoštovane kolegice in kolegi, jaz mislim, da je vprašanje na mestu. Vprašanje je pa na mestu, zaradi tega bom počakal, da se tisti, ki se ne strinjajo, dogovorijo, pa bom potem nadaljeval. Hvala lepa. Vprašanje je vedno v podrobnostih. Podrobnosti imajo pa imena in priimke. Samostojni podjetnik, posameznik, ki se poškoduje pri opravljanju svoje dejavnosti, ima ime in priimek, stanuje v Šmarju SAP pri Grosuplem, je doživel poškodbo pri delu, tretma, regresni zahtevek, danes je invalid, ne more opravljati svoje dejavnosti in še vedno je odprt regresni zahtevek v višini 75 000 evrov do njega. In znašel se je v situaciji, ko si je sam kriv, da je padel v sivo področje zakona. Jaz to pobudo podpiram in podpiram predvsem iz naslova 23 000 samostojnih podjetnikov posameznikov, ki delajo sami ali pa imajo zaposlene družinske člane. In ne morem sprejeti, pa res ne morem sprejeti teze, da jaz, ki zaposlujem svoje družinske člane, ne skrbim za njihovo varnost in da v primeru, ko se jim zgodi nezgoda pri delu, zdravstvena zavarovalnica od mene, se pravi od njih, od moje družine, terja, da plačam zdravljenje. In da tega ne morem zavarovati. To oprostite, ampak to res ne more držati. Ne drži. Ne drži, da ne skrbim za svojo družino, ki jo imam zaposleno v, oprostite, ne več, nisem več, vrnil sem obrt, ker sem predsednik državnega sveta, ampak moji otroci so zaposleni pri moji soprogi in če kdo verjame v to, da je moja soproga odgovorna, da malomarno ravna in ne skrbi za zdravje svojih otrok, potem vsa čas. Regresni zahtevek pa bo. In to v primeru male malomarnosti. Statistika kaže, da so regresni zahtevki večinoma usmerjeni na manjše gospodarske subjekte, na večje ne, ker so težko izterljivi. Statistika je prav zanimiva tudi pri višini izterjevanih oziroma utoževanih zneskov. Zelo zanimivo. Koliko je utoževanega in koliko je iztoženega. To tudi kaže na odločitve sodišč o upravičenosti višine teh zneskov. Torej, ja, lahko smo na okopih na eni in na drugi strani, ampak srednja pot je prava in mislim, da je vprašanje na mestu in mislim, da je prav, da je zastavljeno. Zato vas pozivam, da podprete to pobudo, da se na to vprašanje dobi odgovor. Hvala lepa. Ali želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov? Če ne, zaključujem razpravo in predlagam, da Državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo državnega svetnika magistra Marka Zidanška in predlaga Skupščini Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, da pobudo prouči in na njo odgovori. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 33. Kdo je za? 27. Kdo je proti? 5. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel 27 glasovi za in 5 glasovi proti. Po elektronski pošti dne 9.3.2018 ste prejeli pobudo Komisije Državnega sveta za kulturo, znanost, šolstvo in šport in interesne skupine lokalnih interesov v zvezi s problematiko nezadostnih možnosti opravljanja strokovnega izpita na področju vzgoje in izobraževanja.
Predlog sklepa Državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti 9.3.2018. Ali želi predlagatelj pobude podati kratko obrazložitev? Ne. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Prav tako ne. Želi kdo razpravljati? Ne. Zaključujem razpravo in predlagam, da Državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo Komisije Državnega sveta za kulturo, znanost, šolstvo in šport in interesne skupine lokalnih interesov in predlaga vladi Republike Slovenije, da pobudo prouči in na njo odgovori. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 33. Kdo je za? N31. Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je Državni svet predlagani sklep sprejel s 31 glasovi za in nobenim proti. Po elektronski pošti 9.3.2018 ste prejeli vprašanje državne svetnice Bojane Potočan glede regresnih zahtevkov Zavoda zdravstveno zavarovanje Slovenije zoper delodajalce iz naslova poškodb pri delu. Predlog sklepa Državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti 9.3.2018. Ali želi predlagateljica vprašanj podati kratko obrazložitev? Ne. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Ne. Ali želi razpravljati še kdo izmed državnih svetnic in svetnikov? Ne. Zaključujem razpravo in predlagam, da Državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira vprašanja državne svetnice Bojane Potočan in predlaga Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije, da vprašanje prouči in na ne odgovori. Ugotavljamo prisotnost. Prisotnih 34. Kdo je za tak sklep? 30. Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je Državni svet predlagani sklep sprejel s 30 glasovi za in nobenim proti. Po elektronski pošti dne 9.3.2018 ste prejeli pobudo državnega svetnika Igorja Antaverja glede odprave administrativnih ovir pri izdaji potrdil A1 v skladu z določbami zakona o čezmejnem izvajanju storitev. Predlog sklepa Državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti 9.3.2018. Ali želi predlagatelj pobude podati kratko obrazložitev? Da. Hvala za besedo, ne bom dolg. Zakon o čezmejnem upravljanju storitev je uvedel dovoljenja A1, ki jih morajo pridobiti vsi delodajalci, ki napotujejo delavce za delo v tujino. Rok v tem, ta zakon ni izmišljotina Slovenije, ampak je povezano z direktivo Evropske komisije oziroma Evropskega sveta. Ta zakon določa 5-dnevni rok za izdajo tega dovoljenja. Veste, da v gospodarskem življenju 5 dni lahko pomeni zelo veliko časa. Eden izdaja jih Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Eden od razlogov je ta, ker morajo pasati med sabo podatke o izpolnjevanju zahtev, to se pravi davčnih in ostalih zahtev do proračuna in zaposlenih z davčno bazo FURSA. Mi predlagam jim s tem, da se omogoči avtomatizem, se pravi, da nekdo že pridobi to, kar na e-davkih in dobi to potrdilo, kar sam na e-davkih. Gre za to, da tisti, ki izpolnjujejo pogoje, lahko napotuje delavce brez problema, tisti, ki pa tega ne morejo, pa seveda te niso upravičeni do tako dovoljenja in prav, da ga ne dobijo. Zato predlagam, da to pobudo podprete. Hvala lepa. Hvala. Ali želijo razpravljati predstavniki interesnih skupin? Ne. Ali želijo razpravljati državne svetnice in svetniki? Da. Besedo ima Oskar Komac. Besedo, predsednik, kolegice in kolegi. Zdaj, mislim, da načeloma ne nasprotujem tej pobudi v smislu odpravljanja nekih administrativnih ovir. Bi pa rad upozoril, da ta stvar ni tako enostavna, kot se mogoče zdi na prvi pogled. V preteklosti namreč A1 obrazec ni uvedel, ta zakon je veljal že prej, je Zavod za zdravstveno zavarovanje kot dokazilo o plačanih davkih in prispevkih štempljal te obrazce brez kontrole dejanskega stanja.
z izgovorom, da nimajo sredstev, da niso baze povezane in so pač izdajali ta dovoljenja brez predhodne kontrole, če tam tako rečem. V času od 1.1. letošnjega leta imam po svežih podatkih podatek, da je približno 1/3 vlog, mislim, da gre razmere 6000 proti 2000, bilo zavrnjenih, zato ker vlagatelji niso izpolnjevali pogojev, predvsem iz naslova plačila davka in prispevkov in iz pogoja nekaznovanosti oziroma neukrepanja se strani inšpekcije za, oziroma ukrepov se strani inšpekcije za delo v preteklih 2 letih. Tako da bi jaz to zadevo malo postavil v neko prizmo in seveda težava, ki je zaradi še vedno neuparjenih baz podatkov FURS-a in zavoda, je neka stvar, ki bo seveda potrebno odpraviti. Torej, jaz ne bi, kot sem rekel, a priori nasprotoval tej pobudi, da je seveda postopek čim hitrejši, vendar da ne bi v postopku hitenja zopet delali napake, kakršne smo počeli v preteklosti. Jaz mislim, da je 5 dni rok pravzaprav zelo, kako ne rečem, dovolj kratek, da se ta zadeva, da verjetno podjetja ne poslujejo preko telefona od danes do jutri, usedce v kamion pa pelji ali pa pripelji mi jutri 20 delavcev v Avstrijo ali pa v Nemčijo. Mislim, da je to bolj, so to bolj neki mejni primeri, zato bi jaz bil tukaj pri tej pobudi nekoliko previden in vsaj počakal še nekaj časa, da vidimo, kako bo ta sistem začel teči. Kot sem rekel, trenutno je 1/3 vlog takšnih, ki ne izpolnjuje pogoje. Hvala lepa. Ali želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov? Da. Gospod Igor Antaur, izvolite. Hvala za besedo. Jaz moram reči, da se mi zdi, da ne živiva v istem svetu. Če se namotam, kolega, zastopaš gradbenik, je tam verjetno res 5 dni nič ne pomeni. Tisko mora pa servis opraviti čez cest, je pa 48 ur, v pogodbah tudi 24 ur. Zato še enkrat, moje sporočilo ni bilo, izdajte dovolenje tistim, ki ne izpolnjujejo pogoje. Moje sporočilo je bilo, takoj izdajte dovolenje tistim, ki jih izpolnjujejo. Ta trenutek smo v četrti industrijski revoluciji, kjer bi mogle biti baze tako povezane, brez vsega problema. Če se država ne zna tako organizirati, potem zato ne more trpeti tisti, ki plačuje davke in prispevke. Zato jaz res ne razumem tega postavitve, bodimo previdni. Seveda bodimo previdni, no bed ni rekel, izdajte dovolenja tistim, ki tega ne zaslužijo. Rečeno je bilo, usedite se skup, FURS pa zavod, sparte skupaj baze podatkov, imate tam ministrstvo za javno upravo in nehajte filozofirati v 5 dneh. 5 dni je ogromen čas za tistega, ki more zaslužiti denar za plače, davke in prispevke. Hvala lepa. Hvala. Želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov? Če ne, se bi jaz osebno prijavil k razpravi. Spoštovane kolegice in kolegi, v razgovorih z ministrico za finance sva se dotaknila tudi te teme in nekako prišla do zaključka, da ministrstvo za finance je sposobno spremljati vsako finančno transakcijo gotovinsko, ki se zgodi v kateremkoli podjetju, zaenkrat pa ne dela agregacije teh podatkov. Vzpostavitev povezave med bazami je gotovo dejstvo in nuja in ministrica za finance mi je zatrdila, da se s tem strinja, potrebuje samo pobudo državnega sveta, da bi se te zadeve resno lotili. Res je nesprejemljivo, da nekdo, ki izpolnjuje vse pogoje, išče dovoljenje, da na podlagi izpolnjevanja teh pogojev lahko nekaj počne. Bolj logična varianta je, da nekdo, ki ne izpolnjuje pogojev, pač tega ne more početi. Način izpisa obrazca A1 bi moral biti avtomatičen na tak način, da preko sistema e-davki z identifikacijo uporabnika in z neobstojem obremenilnih dejanj tega uporabnika je izpis popolnoma mogoč. Z drugimi besedami, če vam to čisto enostavno prevedem, ni potrebno, da greste vsakič ponovno vprašati
na Ministrstvo za notranje zadeve, če se lahko peljete z avtomobilom. Dovolj je, če imate vozniško dovoljenje. V primeru prekrška vam vozniško dovoljenje odzamejo oziroma dostop do možnosti izpisa tega obrazca A1 vam odzamejo in je zadeva popolnoma jasna. Logika je na dlani, ne gre za možnost zlorabe, ne gre za nič drugega. Ko pogojev ne izpolnjujete, možnosti izpisa nimate in to vse. Ali želi še kdo razpravljati? Če ne, zapiram razpravo in predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo državnega svetnika Igorja Antaverja in predlaga Ministrstvu za finance, da pobudo preuči in na njo odgovori. Ugotavljamo prisotnost. Kdo je za? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel z 28 glasovi za in nobenim proti. Po elektronski pošti se opravičujem. Je kaj narobe, proceduralno? Ne? Lahko nadaljujem. Hvala lepa. Po elektronski pošti dne 12.3.2018 ste prejeli pobudo državnega svetnika Borisa Šušteršiča za pravno odreditev statusa invalida v zvezi z opravljanjem poklicnih in nepoklicnih funkcij. Predlog sklepa državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti 12.3.2018. Ali želi predlagatelj pobude podati kratko obrazložitev? Da. Da. Hvala lepa za besedo. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, pri tej pobudi seveda izhajam iz svojega položaja, vendar pa nisem to formuliral ali dal z namenom, da se uredi samo moj položaj, ampak kratko malo, da se uredi pravni status katerega koli invalida, ki je izvoljen za upravljanje neke poklicne ali nepoklicne funkcije. To ni nekaj izjemnega v naši državi. Recimo iz zgodovine vemo, da je Roosevelt bil v taki poziciji, trenutno je pa predsednik Bundestaga tudi Wolfgang Schäuble, ki je bil prej finančni minister. No in še vrsto drugih primerov je v sodobnih družbah oziroma na političnih funkcijah. Zdaj, že v tem mandatu ste se vsi lahko prepričali, da pač ne moram normalno funkcionirati brez pomoči drugega človeka oziroma, da potrebuje tudi določeno prilagoditev svojega okolja in da mora biti tudi tehnično opremljen. No, tudi z napori državnega sveta in državnih svetnikov v prejšnjih sklicih je bilo osobilo vsa ta vprašanja kvalitetno urejena, jaz sem zadovoljen. Ostalo je pa samo eno vprašanje, ni pravne osnove za financiranje osebne asistence. In to je tudi ključno vprašanje, ki ga ta pobuda zadeva. Zdaj, v obrazložitvi seveda navajam vse tuje in domače listine, ki urejajo položaj invalida kot enakopravnega državljana in iz tega lahko vidite, da naša država, kar se tiče formalno-pravne ureditve, imamo zelo kvalitetno to urejeno. Tudi poznamo zakon o osebni asistenci, tudi pokojninsko invalidsko zavarovanje, to poznajo še drugi socialni predpisi. Edino seveda pri upravljanju teh javnih funkcij je pa nedorečeno. Torej, obračam se na vas sprošno, da to pobudo podprete in se tudi v Sloveniji to vprašanje tako uredi kot v drugih državah. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Ali želi razpravljati še kdo od državnih svetnic in svetnikov? Prav tako ne. Torej, zaključujem razpravo in predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo državnega svetnika Borisa Šušteršiča in predlaga Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, Ministrstvu za finance in Ministrstvu za javno upravo, da pobudo proučijo in na njo odgovorijo. Ugotavljamo prisotnost.
prisotnih 33. Kdo je za tak sklep? Kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel s 33 glasovi za in nobenim proti. Po elektronski pošti dne 12.3.2018 ste prejeli pobudo Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano v zvezi s povečanjem števila medovitih rastlin na javnih površinah. Predlog sklepa državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti 12.3.2018. Ali želi predlagatelj pobude podati kratko obrazložitev? Da. Besedo ima državni svetnik Cvetko Zupančič. Mislim, da ta tema ne bo sprožila konflikta med delodajalci in delojemalci. Sigurno. Moram reči, da tale čebelarska tema in dan, svetovni dan čebel, je že kar malo prehaja v neko fazo euforije. Ampak kakorkoli že, moram reči, da je Čebelarska zveza Slovenije poslala pobudo tako državnem svetu, državnem zboru, političnim strankam in širše, da bi sprejeli zakon, napisali zakon in sprejeli zakon, kjer bi predlagali, da se medovite rastline sadijo bolj intenzivno po parkih, drevoredih in tako naprej in bi s tem dosegli to, da bi bilo več promocije in pa več verjetno tudi medu, če bile to medovite rastline. Ta pobuda je bila dojena s strani Državnega sveta Komisiji za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in na komisiji smo to obravnavali in stališče komisije pa je, da to ni tematika, ki je bilo treba urejati z zakonom in da komisije dajo pobudo, da ministrstvo z nekimi podzakonskimi ali pa z drugimi predpisi želi to stvar urediti, je pa to problem največji zaradi tega, kajti običajno medovite rastline tudi niso avtohtone sorte in moramo tudi paziti tuje rodne vrste, da ne vnašamo, pretiranemo v naše površine, ne bojo to parki ali pa tudi druge. Tako da tale pobuda, ko je dajemo, se prav Slovenije, naj v sodelovanju z vsemi deležniki pripravi, vlada Republike Slovenije naj v sodelovanju z vsemi deležniki pripravi načrt oziroma pravila, na podlagi katerih se bo v Sloveniji na javnih površinah posadilo več avtohtonih medovitih rastlin. Prav tako naj vlada Republike Slovenije dajalcem soglasi pri urejeno okolje, ki deluje na državnem nivoju, predlaga, da podpreje saditev avtohtonih medovitih rastlin. Tako da jaz mislim, da ta naš predlog je tisti pravi in verjamem, da se bo vlada tudi tega držala. Hvala lepa. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Ne. Želijo razpravljati svetnici in svetniki? Ne. Zaključujem razpravo in predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in predlaga vladi Republike Slovenije, da pobudo prouči in na njo odgovori. Ugotavljamo prisotnost. Kdo je za tak predlog? 30. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel s 30 glasovi za in nobenim proti. Po elektronski pošti dne 12.3.2018 ste prejeli pobudo državnega svetnika Branka Tomažiča glede bolj striktnega nadzora nad označevanjem kruha in pekovskih izdelkov. Predlog sklepa državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti 12.3.2018. Ali želi predlagatelj pobude podati kratko obrazložitev? Da. Besedo ima državni svetnik Branko Tomažič. Hvala za besedo. Spoštovanje poslanke, svetnice in svetniki. Najprej eno misel. Zelo težko je priti na server in slediti dogajanju vseje. Jaz sem, da sem parkrat prišel noter, drugače pa težko prideš. In jaz si ne bom doma tiskal gradiva, da bom lahko prišel v bazo podatkov. Ne vem, ali je tako server obremenjen, ali je pa moj
in pač slabo dela. Pa sem šel tudi v podporo, odzadje pa so rekli, da je tako zaseden, da se težko priklopiš. Ok, ampak moja tema je hvala druga. Hvala za pripombo, bomo to poskušali urediti, oziroma... Zdaj se je bilo zelo nemogoče, zdaj, kar na koncu se je, pa je steklo. Hvala, predsednik. Kruh je zelo pomembno živilo, o kruhu bi lahko veliko govorili. Danes je tako ponudba tako velika z pekovskimi izdelki, pecivom in drugimi artikli, ki so pripravljeni iz moke, vendar na policah zelo slabo označen. Morda tudi zavajajoč. Predčasno smo dali pobudo varuhu potrošnikov gospe Kutinovi, da bi moral biti kruh označen glede na kakovost in tudi, če je kruh dodane barvila. Vendar se ni nič ukrepilo, jaz podajam pobudo, da bi moral biti kruh označen, ker pravilnik tako govori, če je dodano barvilo ali drugi segmenti, da je tudi tu označeno. Danes res veliko zlorabo potrošnika ali posebno tiste ljudi, ki so diabetiki, ker vemo, da je bel kruh škodi in da tudi veliko potrošnikov sega po črnem, tako rekoč, črnem kruhu iz svoje prehranskega vidika ali svoje prehranske narave, ker vemo, kakšen je trend ljudi, da ne bi bili debeli. In v ponudbi kruha je pa v glavnem vsa črn kruh barvan. In mislim, da se s tem zavaja slovenskega potrošnika in kupca in zato predlagam ministrstvu za gospodarstvo, da preuči in da se nadzor pri označevanju kruha, ki je barvan, tudi potem v ponudbi, v prodaji, tudi tako označuje. Hvala. Hvala lepa. Ali želijo besedo predstavniki interesnih skupin? Ne. Ali želijo razpravljati državne svetnice in svetniki? Ne. Zaključujem razpravo in predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo državnega svetnika Branka Tomažiča in predlaga vladi Republike Slovenije, da pobudo prouči in na njo odgovori. Ugotavljamo prisotnost. Kdo je za? Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel z 31 glasovi za in nobenim proti. Spoštovane svetnice in svetniki, obveščam vas, da sem prejel dopis župana mestne občine Velenje gospoda Bojana Kontiča z dne 26.2.2018 v zvezi z naraščajočim številom priseljencev in intenzivno rastjo deleža tujcev stalnim ali začasnim prebivališčem v Republiki Sloveniji. Dopis sem dodelil v obravnavo pristojni komisiji za državno ureditev. Dodelitev ste v vednost prejeli 9.3.2018. Tematiko bodo kot zainteresirana delovna telesa obravnavali tudi Komisija za lokalno samoupravo in regionalni razvoj, Komisija za kulturo, znanost, šolstvo in šport ter interesna skupina lokalnih interesov. Kolega Kontič, ga ni. Jaz se bom zadovoljil z to informacijo. Upam, da bo dovolj, da mu ni treba pobude potem, oziroma da mu ni treba odgovora pošiljati po poštni poti. Hvala lepa. Po elektronski pošti 12.2.2018 ste prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na pobudi Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj glede širjenja industrijske cone Mele v občini Gornja Radgona. Prav tako po elektronski pošti 15.2.2018 ste prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na pobudo Komisije Državnega sveta za lokalno samoupravo in regionalni razvoj v zvezi z razmejitvijo finančnih obveznosti države in občin pri gradnji in vzdrževanju državne cestne infrastrukture v naseljih. Za pobude in vprašanja, na katere po preteku 30-dnevnega roka še nismo prejeli odgovorov, bomo poslali urgence na pristojna ministrstva oziroma organe. S tem zaključujemo točko pobude in vprašanja državnih svetnic in svetnikov. In preden zaključim peto sejo državnega sveta in se vam zahvalim za sodelovanje in razpravo, bi rad spregovoril nekaj besed glede volitve podpredsednika, glede izvolitve podpredsednika državnega sveta. Jaz se do zdaj nisem želel aktivno
vključevati v izvolitev podpredsednika državnega sveta, vendar mislim, da smo sedaj v času in stanju, ko je to potrebno. Da bi do izvolitve podpredsednika državnega sveta prišlo v nekem realnem času in na poslovniško predpisan način, vas lepo prosim, da na naslednji seji državnega sveta, seveda, če se boste s tem sklepom strinjali, postavimo tukaj volilno skrinjico in vas poprosim, da vsak izmed vas predlaga eno ime, to se pravi osebo, za katero bi zaupali, da bi lahko bil predsednik, podpredsednik državnega sveta. Na podlagi tega bom poskušal razbrati in vas informirati, če se strinjate s tem seveda, kdo je dobil največ zaupanja, kdo je drugi, ki je dobil največ zaupanja in to dati kot sugestijo vsaj dvem kandidatom, da poskušata zbrati zadostno količino oziroma zadostno število glasov za izvolitev. Očitno je, da v dosedanjih razgovorih, ko posamezniki zbirajo podporo za kandidaturo za podpredsednika državnega sveta, ne dobijo zadostne podpore, ampak dobijo obljube, ki potem niso držane. Da bi se temu izognili in da bi dobili neko res voljo vas svetnic in svetnikov, bi vas prosil, da asistirate na takšen način. To se pravi, da na listek preprosto napišete ime osebe, ki se vam zdi najbolj primerna za podpredsednika, če se s tem strinjate. Potem to pogledamo, ugotovimo, kdo sta vsaj dve osebi, ki imata največ možnosti za izvolitev in tema dvema osebama damo možnost, da zbereta vašo podporo oziroma zadostno število glasov za izvolitev. Jaz bi apeliral na vas, da tak način reševanja podiskutiramo in če odgovarja, ga izvedemo. Če se pa s tem ne strinjate, potem se tega ne bi šli, ampak se gremo še naprej način, kot smo ga imeli do sedaj, pa ni prinesel nekega rezultata. Odpiram razpravo, prosim, izvolite. Najprej se je javil Franc Kangler. Prosim. Hvala za besedo. Spoštovani predsednik, svetnice in svetniki, meni se zdi, da ta način, kot si ga ti predlagal, da to ni primeren način. Moje mnenje osebno je, vseh 41 članov tega državnega sveta, oziroma 39, ja, se opravičujem. En mi je šel na skriž, ki še ga niso izvolili, je primernik za podpredsednika. Mene jaz sem osebno prepričan, da tu se pa moraš ti aktivno vključiti. Predvsem, da opraviš razgovor z predstavniki skupin in na ta način, da poskušaš na nek način uskladiti kandidata znotraj skupin. Da bomo mi hodili sem pa metali listke not, je to samo podaljševanje te agonije. Jaz sem prepričan, ten danem trenutku, da je to delo predsednika, pa tudi sem prepričan, da moramo čim prej izvoliti podpredsednika. Če želimo biti na zven in v javnosti resni, moramo odnositi odgovornost. Imamo še eno pobudo do tebe, predsednik. To, kar se v zadnjem času dogaja v tej dvorani glede prenosa podatkov, glede na to, da so optični kabli v hiši, glede na to, da je internet po mobilni telefoniji 5-krat hitrejši, kot ga zagotavlja naša hiša, mislim, da je žalostno pa sramotno. Z enim majhnim tehničnim posegom v sistem, informacijski sistem državnega sveta, sem prepričan, da lahko zagotovite, da bomo imeli vsaj v tej dvorani najhitrejšo hitrost prenosa podatkov preko interneta. Dejansko ne moreš delati na ta način, glede na to, da imamo vso gradivo in pošto na tablicah, ki smo jih dobili. Hvala. Hvala lepa. Predno dam besedo, naprej mogoče samo odgovor. Veste, državni svet ni čisto avtonomen pri izvajanju tehničnih rešitev. Vezani smo na varnost in na državni zbor, ki te storitve zagotavlja. Že v preteklosti smo poskušali doseči tu dogovor in
Nekaj stvari se je premaknilo, recimo to, da lahko dobivate zvezo kot državni svetniki, zvezo z vašimi tablicami v ostalih prostorih, ne samo tukaj. V prejšnjem mandatu je bilo možno samo tukaj. Očitno, da je potrebno povečati kapaciteto povezave v sami dvorani, ker res težimo k temu, da bi šli vsi na elektronski način dela z dokumenti, ne pa več fizično. In, dajem besedo, da bom res storil vse, kar je v mojem moči, da to čim prej odpravimo. To je res neprimerno. Toliko o tem. Naslednji se javi k besedi Branimir Štrukelj. Ja, prosim. Proceduralno, Peter Požun. Magister Peter Požun, izvolite. Hvala, gospod predsednik. Mi smo se nakratko posvetovali in podpiramo predlog, ki je bil podan, da se pač skliče seja kolegija predsednikov interesnih skupin in da se o tem pogovorimo in uskladimo. To je o sami volitvi, a volitvah ali o Ne, o volitvah, se pravi, da se prekinemo to razpravo o volitvah, da se skličejo kolegi tvoji, ne, predsednik vodi od interesnih skupin, pa da se pogovorimo, ja. Hvala lepa. Igor Antauer. Hvala, kolegica lahko se je pomenila, mislila, da je to primeren predlog, bistveno boljš kot kot zbiranje anket. Sem mislim, da je to sicer legitimen poskus, ampak mislim, da bo to bolj resno. Moramo pa enkrat nekati s tem. Res mislim, da me je zdaj pa že meni nerodno. Hvala lepa. No, samo... Hvala lepa. No, takoj po... Se obravičujem. Takoj po neizvolitvi podpredsednika sem sekretarju predlagal, da bi sklicali razširjeni kolegi predsednika državnega sveta, ampak istočasno sva na to temo nekako se strinjala, da bomo zopet dobili približno enak rezultat in od tot moj poizkus malo drugače. Ampak se strinjam. Če se strinjate, dajem na glasovanje predlog, da skličem, želite kolegi ali razširjeni kolegi? Kolegi predsednika državnega sveta. Torej, ali se strinjate, da v ponedeljek ob 12. skličemo kolegi predsednika državnega sveta in poskušamo najti rešitev za volitev podpredsednika državnega sveta? Prezgodaj? V redu. Če želite, potem pa tako. Prosim predsedujoče interesnih skupin, da najprej opravite znotraj interesnih skupin pogovore in da me potem obvestite, kdaj želite, da se na kolegiju pogovarjamo o tej problematiki naprej. Vas pa res lepo prosim, da ne bi več se šli na takšen način, kot smo se zdaj, ker to nam vsem skupaj kar ni ugled. Torej, ali se strinjate, dajem na glasovanje predlog sklepa, da vodi interesnih skupin opravijo pogovore znotraj interesnih skupin, uskladijo datum in mi predlagajo datum sklica kolegija, na katerem se bomo dogovorili o datumu volitve podpredsednika državnega sveta. Ugotavljam prisotnost. Kdo je za tak predlog? 25. Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da smo sprejeli sklep, da se vodi interesnih skupin uskladijo z interesnimi skupinami in med seboj in sporočijo datum kolegija predsednika državnega sveta, na katerem bomo dogovorili datum način volitve podpredsednika državnega sveta. Ja? Hvala lepa. S tem zaključujem 5. sejo državnega sveta in se vam zahvaljujem za sodelovanje in razpravo. Naslednja seja bo 11. aprila 2018. Seja je bila zaključena ob 16. uri in 12 minut. Hvala.